Got it. Snimam. Ja, Evo, na, lep tudi pozdrav vas. vsem skupaj. Danes bova z Romanom obdelovala temo, ki sva jo načela v prejšnjem podkastu. Predstavil bo svoje najbolj zapletene, najtežje, najbolj zanimive, skratka, nepozabne primere, ki so konec koncev tudi zelo poučni. Seveda bodo identitete skrite in zakodirane. Preden začneva, pa še ena zelo pomembna stvar. Ne pozabite polajkati tega videa in če še niste naročeni na Romanov kanal, vam priporočam, da se naročite. Naslednja tema prihaja po novem letu, obdelovala pa bova fetiše in seksualnost, tako da mislim, da tega res ne gre zamuditi. V prejšnjem podkastu je Roman predstavil svojo metodo terapiranja. Izvedeli smo, da so njegove terapije veliko krajše, kot je to običajno v psihoterapiji. Velikokrat zadostuje le eno samo pogovarjanje, da pacient oziroma klient doživi uvid. Od leta 2007 do danes, odkar Roman terapira in svetuje, je videl tako rekoč že vse, zato zelo hitro ugotovi, kje tiči problem pri nekom. Kot smo izvedeli že v prejšnjem podkastu, imajo vse težave v odraslosti, še zlasti tiste vezane na seksualnost in partnerske odnose, en skupni imenovalec, to je otroštvo. Če ste slučajno zamudili prejšnji podkast, bova povezavo do njega dodala v opis tega videa, tako da si ga boste lahko kasneje ogledali. Roman je v njem med drugim povedal tudi to, katere težave po njegovih izkušnjah seveda bolj tarajo moške in katere ženske, kaj so najpogostejši vzroki kreganja med partnerji, kako so se težave ljudi spremenile po COVID krizi, pa s katerimi nasveti je nekaterim rešil življenje. Med drugim je razložil tudi pravila igre v psihoterapiji in transfer, to je nezavedna zaljubljenost pacientke do terapeuta oziroma pacienta do terapeutke, ki je nujna za to, da terapevt osebi uspešno pomaga. Mimogrede, Roman, kaj pa, če se ženska terapira pri terapevtki, moški pa pri terapevtu, verjetno tu ne pride do te zaljubljenosti. Kako je v tem primeru s transferjem? In je bolje izbrati terapevta enakega ali nasprotnega spola, kot smo sami? Ja, to je kar problem in določena zakonitost velja tudi na tem področju. Namreč tisti, recimo, moški, ki so imeli problem s svojo mamo, je kar dobrodošlo, da grejo v ženski psihoterapevtki, ker je spol konec koncev pomemben. Oziroma, ne vem, ženske, ki so imele problem z očetom, morajo iti k moškemu psihoterapevtu, kjer se zgodi ta močan transfer v rangu nezavedne zaljubljenosti, ki se lahko zavešča. Načeloma imajo pa takole ljudje kar problem z obema staršema. In zdaj bom rekel, če je terapevt moški, lahko sterapira določenega pacienta, pacientko tudi tako, da sanira ene stvari, ki jih je mama zagrešila. In pri uvidu ni potrebno pač iti za problem z mamo v ženski psihoterapevtki, ampak lahko to oče sanira tudi probleme, ki jih je pač pacientka ali klientka imela s svojo mamo. Zdaj, načeloma vam rekel, spol je pomemben, ampak načeloma so pa moški tisti nek glas razuma, ki tako suvereno, tako ženskam kot moškim predstavijo neko situacijo, da človek, tudi če je moški, pride tam do uvida, če tudi je vezan na mamo. Se pravi, je možno, da moški terapevt kot simbol očeta terapijo tako zapelje, da sanira pri pač klientu, klientki tudi zaplete, ki so se dogodili z mamo. In bom tudi rekel, sicer ženske bolj vleče v psihoterapevtske vode, ampak tale oče, ne, kot glas razuma, je pa v psihoterapiji bolj, bi rekel, bolj zna biti udaren, ne. Otroci mogoče očetu bolj verjamejo kot mami, mama je tista, ki je čustvena, ne, ki boža, oče je pa tisti, ki razumsko ene resnice otroku predoči, ne, in v psihoterapiji
ki temelji na uvidu, je pač nek glas razuma, ki je navadno moški, oče, predoči celo situacijo in mogoče pride prej do uvida pri moških psihoterapevtih. S tem, da so tudi ženske lahko tudi uspešne, ampak ženska kombinacija je pa nadležna, ker lahko pridejo tudi kakšni agresivni pacienti, moški, ki imajo recimo zamero do lastne mame in potem, če se začne tam fizično oziroma agresivno kregati svojo psihoterapevtko, ne, ona lahko malo zmrzne, ker se boji te falične moči, tudi tak kontratransfer lahko, kaj vem, kakšno šibko ali pa bojazljivo psihoterapevtko ohromi in potem se psihoterapevtsko ne znajde. Ja, hvala za odgovor. Pod prejšnjim videom je eden od uporabnikov postavil nekaj vprašanj zate, pa ti jih bom kar prebrala in te prosila, če jih malo pokomentiraš. Prvo vprašanje je bilo, kaj početi pri pacijentih s hudo obliko socialne fobije, ki zaradi strahu, sramu doživljajo terapijo kot nekaj negativnega? Je začasna uporaba antidepresivov v tem primeru za pridobivanje pozitivnih izkušenj v odnosu primerna? No, jaz odsvetujem za tak tip problema, recimo socialna fobija, katera ima za posledico, ne vem, strah pred terapijo. To strah pred terapijo se da sanirati oziroma omiliti, obležiti z nekim racionalnim pogovorom, tako da se predstavi, kaj psihoterapija v resnici je in dober psihoterapeut zgladi to, ta zadržek, to nek odpor do terapije kot nekaj negativnega, to lahko terapeut naredi, ampak to nima sicer veze s to socialno fobijo. Ne. Socialna fobija je pač ena stvar, ki se jaz lotevam tako, da vrtam v neke socialne kontekste, ki jih je imel pacient, pacientka, klienti, jaz raje rečem, v otroštvu. Pridem do jedrnega dogodka, iz katerega se napaja socialna fobija, to saniram in socialna fobija načeloma zbledi ali se pa popolnoma sanira. Tako da je človek potem mobilen v teh družbenih kontekstih. Ne. Tako da bom rekel, tableti niso primerni za to, da se obleži socialna fobija oziroma da se obleži ne vem, nek strah pred terapijo. To mora narediti v korespondenci psihoterapevt, si pridobiti zaupanje, kar se izpostavi v klientu kot pač nek dober starš, ne, dobri oče, dobra mama in potem, ko odpor zbledi do psihoterapije, se treba začeti pazljivo pogovarjati. Pacient mora doživeti zaupanje do psihoterapevta in to se da narediti z besedo. To ni zdaj bližnica neka omama ali pa ne, tableti, antipsihotiki, antidepresivi, zato da pride v terapijo. To pač ne, jaz to tako ne vidim. Samo jaz sem alergičen že sam po sebi, ker kritiziram psihiatrijo, sem alergičen na tableti. V tem, pač, kar si zdaj prebrala, to sploh niso tableti pravilna, bližnica, ne vem, do tega, da bo nekdo prišel na psihoterapijo. Na psihoterapijo se pride, se po telefonu da zmeniti, se pisno da zmeniti, klient dobi zaupanje in potem se treba uživo sestati. So pa še ta virtualna pogovarjanja, ki tudi oblažijo, ali pa celo terapija se zdaj v teh časih mogoče celo dela preko Skype-a oziroma virtualno. Ok, zanimivo. Drugo vprašanje, ki ga je postavil, pa je bilo, kaj narediti v primeru, ko pacient ne želi zaključiti s terapijo zaradi močne čustvene navezanosti na terapevtko? Prekinitev odnosa lahko pusti negativen pečat. Zdaj, takole, prej sem že malo namignil. Če je psihoterapevtka feminilna in če je pacient, klient moški, preveč agresiven do nje, bom rekel, zaljubljen celo, se pravi, da je močen transfer, mora ona na vsak način končati to terapijo, zato ker ne obvladuje ne toliko svojega kontratransferja, ne, ampak pacient, če je agresiven v svojo psihoterapevtko, ne sme biti agresivno zaljubljen. Pa jo pa v privatnem času kliče,
Ko terapevtka reče, midva sa terapijo zaključila tako rekoč, on pa vzdržuje neke simptome samo zato, da lahko obiskuje svojo psihoterapevtko, v katero je zaljubljen. Tukaj je treba na silo končati terapijo z nekimi triki, pač se reče, terapevtka reče, jaz hodim na supervizijo, to je po predpisih in moj supervizor, če tudi to ni res, se belo zlaže, je rekel, da najin primer je take vrste, da morava midva končati terapijo. Zato, ker znajo pacijenti biti preveč agresivni. Ker tale nadaljevanka Sopranovi, sicer je mafijska zadeva, ta Toni Soprano, ali kaj je že bil, se je zaljubil svojo psihoterapevtko, potem je pa nekdo nadlegoval, celo posilil to psihoterapevtko in ta mafijski bote Toni Soprano ga je kar ubil. In zato moški, ki so agresivni, je treba, psihoterapevtka mora imeti to v vidu. In to je druga situacija, kot je, če je pacijentka, klientka zaljubljena v moškega psihoterapevta, to je drugače. Tukaj je na delu testosteron. Jaz se spomnim, kolegica me pokliče, pa prav imam enega impotentnega moškega, kaj ne naredim, ti si seksolog, ti se bolj to spoznaš. Jaz sem rekel, tole moraš malo v mamo odrezati, ne? Koliko časa je z mamo spal, kje je bil oče, pa tako naprej. Ja, to je pa naporno. Seveda je naporno. Pa me pa vpraša, a misliš tam, da ga bo kar ven dal, ne? Se pravi, šlic odprl, pa je ga serviral. Češ, ne ostane mi, ne ostane mi, dvigni mi ga. A se rekel, če pa to naredil, je pa psihopat, takoj zaključiti, ker pacijent tega ne sme narediti. Ampak moški psihopati, ki imajo seksualno neko anomalijo, bi znali kaj takega narediti v odnosu do te s čusti nasičene psihoterapevtke in zato mora psihoterapevtka sumiti in že prej končati psihoterapijo. Pokliče pa na pomoč pač idejo supervizora, češ, da je etika psihoterapije ne dovoljuje terapirati naprej, da naj si najde novega psihoterapevta, da mu bo pomagala, pa tako naprej. Ne, včasih je treba zaključiti. Ok, hvala. Pa še tretje vprašanje poslušalca, prav tako vezano na transfer. Ali je v primeru negativnega transferja bolje priporočiti menjavo terapevtke že na začetku? Zdaj, to je paradoks, ne? Na začetku še ni transferja. Ne? Se pravi, najprej se terapija dogaja in tokom terapije se zgodi ta transfer, se vzpostavi ta čustvena vez, mogoče tudi kontratransfer in ko je ta transfer pač kontaminiran z nekimi agresivnimi dejanji, se zadeva zaključi, sicer je pa transfer pričakovan, brez transferja se v bistvu v psihoterapiji ne da nič narediti. Se pravi, zaljubljenost klienta, pacienta v terapevta oziroma terapevtko se pričakuje, če je ta heteroseksualna varianta, ne, če ne pač deluje sin, oče, mama, hčerka, nobene seksualnosti ni. Ne. Če pa stopi na delo pa ta že seksualni scenarij, treba ga imeti v vidu, psihoterapevt, psihoterapevtka to ve, pacient, pacientka sta zbegana, ne ve ta, kaj se dogaja, čustvuje se v fantaziji, skoč psihoterapevt ali pa psihoterapevtka in če je nadležno, če je to, ne vem, ocenjuje psihoterapevt ali psihoterapevtka, da je pa zdaj pa too much, ne, potem je pa treba prekiniti takoj, ne, oziroma takoj, ko gre stvar čez mejo. S tem, da je pa dobro, to, kar jaz recimo naredim, ko pride kakšna pacijentka in pove, da me je sanjala, ne? Erotične sanje. Po pa namiguje, ne vem, kaj, da bi se pa mogoče tikala. Ne? Pa jaz reče, ne, gospa, vikala se bova, to, kar vi doživljate, temu se reče transfer, to je pričakovana stvar, to je Freud odkril še pri Breuerju, ko se je Ana O. zaljubila v svojega pacijenta, torej terapevtka, terapevta, one dva sta pa še seksala, ker se takrat ni vedelo, da se to ne sme. Zdaj se pa po pravilih celo zgubili cenzo, če se odkrije, da psihoterapevt preskoči to mejo, ne, v Ameriki vem, da je to zelo rigorozno, se določeni se pa tudi poročajo potem med sabo, ne, ker je transfer premočen. Ampak načeloma se transfer, saj jaz tako delam, razloži, se prizemlji, recimo nek agresivno pacijentko, ki je samska, ki nima moškega,
seksualno, čustveno nepotešena, in terapeutu vidi pa tistega kralja, carja, ki bo življenje polepšal, ga dajo fantazijo, ga sanja. Terapeut mora to vedeti in ji dati vedeti, da nič ne bo iz tega masla, iz tega zmesi ne bo kruha. Ker si delajo pacijentke utvare, da mogoče ga pa le premami, če bo dovolj erotična, če bo nežna. Ne. Terapeut mora razložiti fenomen transferja. Terapeutka pa svojem pacijentu pa tudi. Tako da ve, da je to pričakovano in mu da vedeti, da ne bo nič iz tega. Pa čaka, kaj bo. Če rata agresivni, treba končati terapijo. Pa pozabi na evrčke. Takole, tole so bili odgovori na vprašanja poslušalca. Če pa se vam bo porodilo kakšno vprašanje ob današnjem podcastu, pa ga kar napišite spodaj in bo Roman naslednjič odgovoril nanj. Roman, nekaj pa sem te še jaz hotela vprašati. Marsikoga te dni, kot vsak december, motijo petarde. Zelo se jih bojijo tudi živali. Petarde se poka tudi v naseljih, kjer so sicer prepovedane, pirotehnika pa zanima predvsem moške, večinoma moške. Lahko malo pokomentiraš, razložiš, kakšna je simbolna struktura pokanja petard, zakaj je to nekakšna domena moških, zakaj jih ne pokajo nekje na samem, ampak tudi v naseljih in konec koncev, kaj nekoga žene v to, da sam pripravi neko doma narejeno pirotehnično sredstvo, ki je tudi izjemno nevarno. Dobro si se naučila, da obstaja simbolna struktura v teh ritualih. Ne? Že zadnjič, ko sva sanje obdelovala, sem jaz razlagal, da ima sanje simbolno strukturo, se pravi latentne misli sna so ključne, tisto manifestno, kar sanjamo, ne, pa sploh ni tako pomembno. Zdaj, v budnosti je pa isto, ne, se pravi, če bi nekdo sanjal, ne, da poka petarde, da strelja s tistimi, jaz sem danes dal na zid, z nekimi flintami, tistimi puškami, vseka, da se cel svet strese. Ne? V smislu, tukaj sem, poglejte me, upam si. Ne? Tukaj je nezavedna želja ključna. Se pravi, ne samo v sanjah, tudi v budnosti. Utke se v neke rituale, pokanja. Zdaj, stari moški, recimo, mislim, da imam to Avstrijo ali Švico celo na zidu danes, dal, ker se mi je obudil spomin, organizirano pokajo. Počko bi top ustrelil, ne, in imajo tiste flinte in je to organizirano, kultivirano, ve se, kater datum, cela vas se zbere, gre na hrib in to pokajo, ne, in doživljajo ugodje. Samo moški. Puška, pištola je simbol moškega spolnega organa. Pok je domena preteče kastracije oziroma upiranje kastraciji. Moški pokajo. Ne, zdaj karikirano bi rekel, mogoče pa še kaka lezbika. Lezbika zato, ker zavida moškim penis. Ne? Zavidenja penisa, atribut ponesrečeno razrešenega odipovnega kompleksa, se pravi, generalno rečeno, moški so tisti, ki pokajo. Pa feminilnih gejev v teh ritualih ni. Petarda, ki poči identitetno plemeniti te prepotentne moške, ki simbolno apelirajo na ženske v smislu, tukaj sem, poglej me, ne, vulgarno rečeno, polna jajca imam, ne, ko poči, to je, rekel, ne samo erekcija, tudi ejakulacija. Ne, v faričnem zvoku. Če je tukaj raketa, ne, raketa ima še pa ogen ejakulira, je sploh simbolno zelo pomembno sporočilo. Ne, zdaj moški sicer uživa, če to sam dela, ne, bi se pa znalo zgoditi, da bi pa določenim ženskam tako simpatično zapasalo, če nek prepotenten moški upa nekaj narediti. Ampak na ravni razuma, ne, je pa to zelo škodljivo. Ne. Moj pes Loki, to je zelo veseli december, za njega nočna mora. To imamo vse večerje, prižgano televizijo, radio, da ne sliši pokanja. Zvečer sploh sam že ne gre ven. Rečem, Loki greva ven, ne gre, ker ve, da bo pokalo in se boji. Ptiči so čist zmedeni, ok, mucke tudi, tako da z razumom se tega ne dela. Mladci, ker pokajo pa mladci, ne, si pa ne morejo, niti nimajo ozaveščene te ideje, da to škodi živalim,
predvsem psom, ne, ki so na sprehodu zvečer, se ne morejo krotiti, niti ne pomislijo. Svoj čas jaz tudi tam pa tam mogoče kako petardo počel, jaz nikoli nisem razmišljal o psu. Zdaj imam pa psa, joj, jaz bi to takoj zakonsko prepovedal. Ampak to se ne da, zato ker imajo mladci izjemen užitek, ko to delajo. Se pravi, kastracijsko pretijo, identitetno se falično plemenitijo, skozi pokanje se kurčijo, ne, ven mečejo, tukaj sem, poglej me, kako potenten sem. Ne. Apel te nezavedne želje je seveda napirjen proti ženskam. Ženske so pa tam, pa tudi jih pa skrbi z razumom za psičke. Tako da jaz bi, če bi imel moč, bi tale veseli december, ne vem, mogoče bi pustil tisto organiziran ognjemet, ne, tisto ejakulacijo z ognjem, en dan pred novim letom, ne, ne pa pokat cel teden, ne vem, od 26. tam do 2. januarja, kaj. Ne, to je res, jaz imam psa in se mi toliko smili, da tako pač je, nezavedno si utre pot, nezavedna želja se udejani in imamo, kar imamo. Zdaj pa bom prebrala en izsek iz besedila na tvoji spletni strani, ki se mi zdi izjemno pomemben in na nek način nujno potreben za boljše razumevanje vsega, o čemer potekla beseda danes. Tako da, malo daljše je. Med drugim je zapisano, pri individualni psihoanalizi kot terapevtski metodi se Vodeb sicer vrne k Freudu, tako da poudarja vlogo prvih treh faz psihoseksualnega razvoja. V svoji teorizaciji odnosov med spoloma in kritiki družbe skozi teorijo spola gender se mu zdi pomembna predvsem falična faza z ojdipovim in kastracijskim kompleksom. Za razliko od Freuda pa ne govori o predstavah in afektu, pač pa govori o miselnem odtisu, ki si ga otrok glede na dogodke vzpostavi v svoji psihični realnosti. In otrokov miselni odtis je toliko bolj ključen za razvoj duševnosti v odraslosti, kolikor bolj je libidinalno investiran o energeten. Vodeb od Freuda prevzame koncept libidinalne ekonomije in ga tudi nadgradi. Tako da pravi, da se vse libidinalno investirane misli, ki jih otrok doživlja v prvi fazi psihoseksualnega razvoja, v odraslosti vrnejo tako, da jih odrasli človek simbolno podoživlja. Vse libidinalno investirane misli imajo svoje simbolno nasledstvo v odraslosti. Povsem mimo tega, da ima človek sposobnost govora, torej strukturiranja misli, mislenja, mišljenja skozi jezik. Hiperinvestirane miselne oziroma čustvene brazgotine doživete skozi različne infantilne frustracije, so tiste, zaradi katerih človek v odraslosti rabi psihoterapijo. Po Vodebovem mnenju vsak človek na nek način v odraslosti vselej podoživlja svoje otroštvo, vendar na simbolni ravni oziroma v simbolni obliki. Naprimer, če je človek bil v otroštvu prikrajšan za mamo oziroma za prejemanje materine ljubezni, bo v odraslosti postal kronični turist, svetovni popotnik, vandrovček. Svojo matično državo bo zamenjal in iskal srečo oziroma ugodje v tujih državah, deželah, ki imajo simbolno zastopstvo v otroštvu doživete mame. Pri razumevanju vračanja otroštva v odraslosti Vodeb svari pred negativnimi vplivi starševskih ločitev in spolnih zlorab. Tisto, kar otrok v otroštvu nikakor ne bi smel videti oziroma doživljati v svoji psihični oziroma miselni dejavnosti, je soočenje s smrtjo najbližjih ali pogrebom, ker koncepta smrti ne dojema pravilno, in klanje živali. Tudi gledanje prizorov prakticiranja odrasle seksualnosti, na primer v domači spalnici ali televizijsko pornografijo, so za otroka po Vodebovem mnenju lahko fatalne, torej travmatične, kar seveda izbruhne kot psihična motnja na plano šele v odraslosti. Psihiatrično diagnosticiranje Vodeb kritizira prav skozi dejstvo, da se vsakemu otroku zgolj vrača njegovo otroštvo. Mejna osebnostna motnja borderline je za Vodeba zgolj nasledek preveč travmatičnega oziroma frustrirajočega otroštva v primarni družini. Schizotipska motnja je za Vodeba obrambni mehanizem, s pomočjo katerega človek preživi in sploh približno zna živeti. Konec citata. Roman, ali se ti spomni svojih prvih uradno zabeleženih primerov? No, preden tole preidem na ta prvi primer, moram reči, da tale tekst sem jaz pomagal sooblikovati, zato
ker smo rekli tisti, ki pač vemo, delamo ali pa delajo z mano, da je dobro, da je to na Wikipediji napisano, ker jaz pač imam Wikipedija, tam kdo sem jaz in tisti znalci na Wikipediji so meni tole umakli, kolikor vem. In zdaj ta tekst tam na mojem blogu. Seveda jaz terapiram točno na fundamentu tega, kar si zdaj prebrala, ker imam tudi na svoji spletni strani, tam na osebni spletni strani in moram reči, s tem znanjem sem se jaz lotil že prvih primerov 15 let nazaj, pa še prej, ne, uradno 2007, ne, in jaz se spomnim, zdaj ali je bila prva, ne, mislim, da ima celo številka ena, tam ena ženska pride k meni, začne govoriti, poslala jo pa prijateljica, zato ker sem dal en gala intervju za ono, kjer je pisalo, ženske so avtoritarne, ker nimajo penisa. Ne? Sem rekel, tega jaz nisem tako rekel. To je naslov, ki so ga dale urednice. Pač, ne vem, kdo je bilo, Klaudija Miko, Sabina Obolnar, so bile že takrat. Moja dikcija je pač, da pride do zavidanja penisa in se pri nekaterih ženskah ustoliči v osebnostni strukturi in take ženske so falične, možate, niso ženstvene. In taka ženska je prišla k meni, ker jo je prijateljica poslala k meni, češ, pet hode, po ti bo razložil. Sliko, zdaj pa par stvari mi povejte, kaj pa je, pa mi pove, mož me vara, stara je bila tam blizu 50 let, dobro je zgledala, ne, sem rekel, ok, kdaj ste pa seksali nazadnje? Ja, jaz nisem za to narejena, pred 2 leti. Sem rekel, zdaj vi meni tukaj govorite, da vaš mož vara, vi mu pa 2 leti niste dali seksati, ne. Mislim, pa pa debelo gleda, sem rekel pa še takole, jaz nisem firčen, ampak vas moram vprašati, kar vprašate, a fafate ga radi? Nikoli v življenju, to pa ne, to pa ne, to se mi pa gnusi. Ha, sem rekel, zdaj ste pa vi naše moža, da je, ne vem, vse narobe z njim. Ker vi 2 leti mu niste dali seksa, stara, pod 50 let, mislim, kar končala bez spolno življenje, potem sem še vprašal, zdaj mi pa povejte, ko imate za ene spolne fantazije, jih nimam. Sem rekel, gospa, a ste vi iz Marsa ali iz Venere? Vsak pripadnik homo sapiens rase ima spolne fantazije, ne mi lagat. Pa tam že vidim, sem rekel, lejte, jaz bi red vam pomagal, dejte mi povedati. Ja, mi je prijateljica enkrat, me je kar domov poklicala, pa je pa cin, pa je prišel eden, kaznuj me. Mu je pa prijateljica sužna pripeljala tej prijateljici, ne, ki je k meni prišla. Sužna. In on rekel, kaznuj me. Pa je pa rekla, peci ga zdrhat, kje v kuhno na mizo. Pa pride nazaj, pa je rekla, zdaj pa peti spolizat. Čak grem gledat. Ti gre tja, liže tist in doživlja ugodje, ker je bil pač nagnjen k tem, da ga ženska kaznuje. Rekel, gospa, vi ste pa tukaj izredno sadistična do moških. Vi imate velike probleme z očetom. Očeta mi pa ne omenja. To je bil pa kreten. Ja, seveda je bil kreten. Ampak zdaj pa tale vaš sivo poprečen butl, tak smo vsi, ne? Ni zdaj on kriv, da ste vi popadljivi do njega, on ima zdaj črn za nohtom in vi norite, ne, vse je narobe z njim, črn za nohtom, drek mu smrdi, vse mu najde, samo da se lahko jezi, ne, to sem suvereno tam razložil, nisem zdaj takole, jaz sem šel ta prvi primer za nazaj brat, kaj sem jaz nej na koncu po enih parih srečanjih v Ljubljan, celo pri njej doma, kako je bilo, ker nisem imel pisane še tam in sem rekel, sklepno vam bom pa zdaj tole povedal, kako pa kaj je z vami, ne. In sem si prepisal, ker ko sem to bral, sem sam sebi čestitil, češ, 2007 si bil že brez izkušen, tako rekoč, in si genialno to zapeljal. Sem sam sebi rekel, sem si prepisal, zdaj pa to prebral, kaj si mi na konc za sklep napisal. S tem, da vam ne povem, kaj jo še delala ta ženska. Temu moškemu, uspešnemu moškemu, imel je neke firme tam po bivši jugi, imel, rekel, 500 tisoč evrov prihranjenega denarja, dobim moža, je bil čist normalen, ga vprašam, ja, kako pa to, ja, enega otroka mama, pa kaj bom pustil, ne, pa je povedal še, kaj mu dela, tip je bil čist normalen,
No, te ženski sem pa tole napisal. Ne? Vi niste srečni, če od moža ne prejemate bolečine. Natančno zato, ker vam je oče nenehno povzročal, prizadejal bolečino, vam jo sedaj tako rekoč mora povzročati tudi mož. Zato od moža nenehno izsiljujete dejanja, ki vas bodo prizadela. Zato, da se boste lahko spet sadistično izživljali nad možem. Seveda to delate nezavedno. Mož tako rekoč mora biti podoben vašemu očetu. Zato vas na nek način mora, pod narekovajih rečeno, nenehno jeziti, če vas ne, po vašem nezavednem videnju to ni pravi moški za vas. Vi nezavedno želite prejemati bolečino od moža, ker le na tak način se domačno počutite. Vi niste srečni, če vas mož ne jezi, če vas ne vara. Ne? Vi od moža dobesedno, seveda nezavedno, izsiljujete negativna dejanja, ki vas potem res prizadanejo, na primer varanje. Vi vneto in zvesto skrbite, da vas mož razočara, zato ker vas je oče, edini moški lik, ki vas je imel otroštvo rad, ali pa naj vas bi imel rad, ta lik vas je razočaral. Ker vas je razočaraval, se pravi konstantno, vedno znova, celo otroštvo. Ne? Zato ona to sadistično življenje počne na možu. Vi ne zdržite, brez da bi vas mož konstantno razočaraval. Vi od moža izsilite razočaranje, ker ste šele v tem primeru pomirjeni. Na nek absurden, torej nezaveden način, srečni, pod narekovajih. Ker na mazohističen način uživate, torej komu pijete kri, ko ga trpinčite, vi uživate. Po drugi strani, torej sadistično uživate, ko trpinčite moža, ki mu je evidentno, torej ki mu kot čustveni vampir pijete kri. In tudi mož je rekel, da je žena je čustveni vampir. Če ste udarili moža, ne, udarila ga je, ker je možu prej prišlo v seksu kot njej in ona razočarala, ga je kar udarla, ker ni mogla uživati, ker je mož si ne more pomagati, če mu prej pride. Ona brezkompromisno užgi po siromaku. Evidentno je, da ta bes se napaja iz infantilnega razočarana, ki vam ga je prizadejal oče, ko ste bili še deklica. Udarci, ki ste jih prizadejali možu, so bili v resnici namenjeni očetu, tistemu očetu, ki ste ga doživljali kot deklica. Vi ste motivirani s potlačeno jezo, zamero do lastnega očeta, ne, do njegove hudobije, oziroma do očetovega neznajdenja v očetovanju. Ne. Vi rabite sklepno, vi rabite moškega zato, da se lahko nad njim izživljate. Jezite nam. Ne. Se pravi tako banalno rečeno, tam sem napisal nekaj z rdečo, baba črti svojega moža, s katerim ni nič narobe. Ne, tako čist presep. Pa še, mož je sivo poprečni butl, tak smo vsi, ona pa užgi po siromaku. To sem si jaz predpisal iz tistega prvega mojega zvesta, zvestka 2.7. Evo, to je wow, to. Kako zanimiv, že prvi primer. Dobro si to razložil. Mislim, da bo tako vid koristen tudi za marsikoga, ki ima neke neporavnane račune z v otroštvu doživetim očetom ali pa mamo tudi. Ne. Pomembno se mi zdi poudariti, da so prav ti neki neporavnani računi iz otroštva nek razlog, zakaj potem ljudje v življenju nekako pristajajo vedno z istim tipom partnerja, saj jih njihovo nezavedno vleče v tisti scenarij, kjer se počutijo domačno, kot si razložil. Če temu potem prištejemo še ta nezavedni užitek v lastnem simptomu, trpljenju, o tem si govoril v prejšnjem podcastu, je začarani krog tako rekoč sklenjen. Iz njega pa lahko izstopimo šele z nekim uvidom, ki nam ga lahko servira psihoterapija. Ali zdaj, ko gledaš za nazaj, kaj drugače vidiš ta svoj prvi primer? Pa jaz sem sam sebi všeč že zato, ker me je mama imela rada celo otroštvo, pa za fotra sem bil car, ampak ko gledam ta primer, ej, vodeb, ti si car, sam sebi čestitam, ker res sem ponosen, da sem takrat tako razmišljal, ne? Pa sem bil tako rekoč brez
dolgoletnih izkušenj takrat. Ne? Zdaj jih imam, isto razmišljam. In moram reči, da smo leta 2017 bili v hotelu Lev, 10. obletnica Rugljeve smrti, pa neka 40. Letnica neke knjige Neskončna pot ali Dolga pot, ko pa vem. In tam smo bili, ne, jaz sem bil častni gost, ker me povezuje z Rugljom, ker smo zelo tako podobni, ne, čeprav z Rugljom nisva nič imela, želel je, da sem jaz njegov naslednik, pa sem rekel, ej, gospod Rugelj, ne moramo dva petelina kikirikati na istem dvorišču, jaz ne moram vas vajen zbiti, lejte, kak ego imam, se ne moramo oba dva svojim egom v ta prostor, ne, pa nisem bil pač naslednik, ampak potem so se pa pač ta Andrej Perko bi bil, recimo, ta njegov naslednik in je zelo dober. Sanja Rozman, tudi zelo dobra. Branko Gradišnik, kot terapeut, avtor slovenskega maratona, izjemno dober. Branko Gradišnik, pisatelj, prevajalec, tudi terapira in piše svoje primere v knjige. Ne, zakodira, tako kot jaz vse zakodiram, ne, in da v literarno formo, berljivo še pa še. Sreča za dva. Mislim, da smo jaz celo za to knjigo napisal neko spremno besedo. Dobra knjiga, berte to. No, potem sem bil v hotelu Lev na tem srečanju, pa reče Sanja Rozman, ženske si izbirajo mnoge, te, ki imajo probleme v zakonu, izbirajo moža zato, da se kregajo z njim. Zato si ga zbere, da se lahko kregajo, ker se niso skregale z očetom, takrat, ki je bil za to čas. In jaz pa, čak malo, gospa Sanja, jaz roko dvignem, se neko, ne, lejte, to pa ni čisto tako. V fazi zaljubljenosti pride v tistega moškega, ki je res podoben, asociativno podoben očetu in žensko rajca, ne, normalni tipi, žensko ne rajcajo in pretegneni tipi jo rajcajo, ker je bil oče pretegnen. Ne? In potem si ga najde, ampak v njem vidi, najde dobre lastnosti, ki jih je imel tudi oče. In zaljubi se v fazi zaljubljenosti v neke atribute dobrega očeta, simbolno se ponovijo v okusu, ko izbira moškega in ga izbere in je zaljubljena v dobre stvari pri svojem očetu. Ne? Ona ga ni izbrala zato, da se lahko krega. Kregala se je z njim, tako kot bi se morala z očetom, šele potem, ko faza zaljubljenosti mine. Ta pa mine po 2-3 letih. Ne? To ne more trajati 5 let. Ne? To mine. 7 let je pa je še kukar tok zvezda. Pa je pa se vse skrha, pa smo pa moralno zreli in smo skupaj tudi, ker se zapopademo kot starši svojim otrokom. In moralno prav, da se imamo, da pač smo skupaj zaradi otrok, če gre. Ne? Včasih se pa ne da. No, tej Sanji Rozman sem to povedal, pa je rekla, pa se sem jaz isto povedala. Sem rekel, ne, vi ste drugače povedali. Vi ste rekli, da se ženska zbere moškega zato, da bi se kregala. Ne. Faza zaljubljenosti mine, potem pa negativni oče pride ven dejansko in se krega zaradi kreganja z očetom, ki ga ni opravila oziroma ga ni sanirala. In to je ta primer, ki sem ga jaz tukaj predstavil. Tako da tudi dobri terapeuti, Sanja Rozman je dobra terapeutka, je zdravnica, ni psihoterapeutka, ampak skozi Rugla se je priučila in koliko res vidim, ima znanje. Ampak ti detalji so pa zelo občutljivi in vidim, da tudi dobri psihoterapeuti včasih ne štekajo vseh detaljev po mojem videnju. Pač jaz vidim ene stvari bolj kompleksno. Več teoretskega znanja imam, pa več stvari lahko seciram v teoretskem kontekstu, tako da sem tole pač povedal. A si morda na kakšen primer od teh prvih prav posebej ponosen? Ja, na tega sem ponosen, ker to ni bila, to sem petka, tako kot sem bil s to žensko, malo sem povedal, da tole mož ni tok, ne. Pa je bilo pa kopico, ne, teh, rekel, zelo zapletenih primerov. Jaz se spomnim, ko sem bil študent na teh podiplomskih, druga dva podiplomska sta bila pač taka, da je bilo, so bili tam tudi psihiatri, psihoterapeuti, psihologi in jaz takrat, če nisem, okrog leta 2000, pa še pred letom 2000, ko sem te podiplomske delal, jaz nisem bil takrat še nagnjen k terapiji. Ne? Jaz sem rekel, jaz to bi znal, samo me nič ne vleče. Ne? Sem rekel, ko bote imeli pa toliko težke primere, da jih ne bote mogli rešiti, jih pa k meni pošljete.
bom pa jaz stopil na sceno. Mislim, bil sem zelo, rekel, suvereno omnipotenten, ne, narcističen na vides, sam jaz nisem narcis, ker vem, kako otroštvo sem imel, sem zelo sočuten in potem sem začel pa dobivati pa te primere. Ne. Ena, druga, tretja pacijentka, pridih men pacijentka, sej je bila po svoje pacijentka. In prav, jaz sem odspod v Ljubljani, kjer sem sedem, sem imel že pisano, mož je z mano prišel. Sem rekel, v redu, ali si je pripelil, ne, imam ga v avto, zato, da ga bote hipnotizirali, ker že ta drug, ta mož, imam drugega otroka z njim, s prvim sem se ločila, ker me je varil, ne, a zatvarjanja ste se ločili. Sem rekel, zatvarjanja se ne ločimo. Ne. Ja, jaz se pa bom. In zdaj sem tudi ločila, ker tam je tudi varil. In zdaj ga bote vi pred mojimi očmi hipnotizirali, in da ga pod hipnozo jaz vprašam, če me je varil. Ker prav, da me ni. Sigurno laže. Ne. O, sem rekel, gospa, tega pa jaz ne delam. In pa se jaz z njo pogovarjam, ženska je imela dejansko dobra mrha, tam pod 40 let, črna, tam nekje z juga, z Makedonije se mi zdi. Ne, sem rekel, jaz tega ne bom naredil. Sem rekel, vaše ljubosumje je Otelov sindrom. To je patološko ljubosumje. Sem rekel, gospa, jaz moram vas sterapirati. Vi ste ranjena duša. Če vas mož reče, nisem varo, dejte mu verjeti. No, da se spet ločil, pa že dva otroka zajebali. Zatvarjanja se ne ločujemo, pa še tip prav, da vas ni varo. Laže. Jaz vem, da me je. Dejte ga hipnotizirati. Sem rekel, ne, vas bom. Zgodba mene, sem rekel, zato, ker tako ljubosumje, ki imate vi, pomeni Otelov sindrom. To je patološko ljubosumje, ki ga moram jaz razgraditi, tako da vam najdem v otroštvu stvari, za katerih ste vi ljubosumni. In dejansko jaz najdem obdobje v otroštvu, ko so bili tam nekje v Makedoniji in so pač njeni starši bili migranti oziroma šli v Slovenijo delati, njo so pa pustili v Makedoniji, zato da se bo materin jezik makedonščino učila v prvem razredu. Cela družina je šla v Slovenijo, njo, se pravi cela družina sestrca, je bila še mlajša, oči mami v Slovenijo. Njo so pa tam pustili. In ona se je tega spomnila. Niti nisem pod hipnozo tega iskala. Sem rekel, gospa, tam imate vi probleme. Vas je oče razočaral. Ne? Dal je mamico pa sestrico k sebi, vas je pa pustil tam. Ne? In vam je to brazgotino pustil. Vaše patološko ljubosumje se s tem napaja. Ne, se zdaj, ne mi zdaj moža sem, da, da ga mi jeste lahko talca hipnotiziral, da bo on zdaj tem priznal. Ne? In pa sem jaz terapiral, parkrat sem terapiral. In pa se toliko skulirala, da je spoznala, koliko je res dejansko to otroštvo prizadelo, zabrazgotinilo in je potem nehala biti ljubosumna in potem furala ta odnos še naprej. Tako da ta primer je bil tudi, bi rekel, ne, napenja možgane in najdem. In sem terapiral čist drugo stvar, kot mi je bila tam servirana. Ali pa ena ženska pride z artmobinga, ne, pa rečem, lepa, 35 let, sem rekel, ko vas pa mobingirajo, ko prijete domov, k komu se pa stisnete, k komu se pa objamete, jo nimam nobenega. A sem rekel, to je problem, ne pa to, da vas mobingirajo. Eden vam dve stvari narobe reče, vi pa že mobing. Ne, če bi vi imeli moškega, čustveno, seksualno življenje urejeno, se te mobingiranja se sploh ne bi občutila. Vi morate moškega dobiti. In potem sem se terapirala, kako to, da nima moškega. Ne, kaj se dogaja v službi s tem mobbingom. Evo, za začetek. Ja, hvala. Zelo zanimiv začetek oziroma že zelo zanimivi prvi primeri. A se morda spomniš, kakšne anekdote na račun svojih strank, klientov oziroma pacijentov? Mislim, vse te prvi primeri, to so samo anekdote. Jaz poln znanja, ne, naiven, me kliče ženska, veste, imam problem. Grih po teh enih intervjujih, ker sem bil res, ni bilo cenzure in sem jaz 2-7 skozi v tej oni, to sem po, ne, na mesec po 2-3 intervjuje dajal, v ono, ki je bila ful brana. Ne. In me kliče ženska, ja bi se, jaz oglasla, ali pa če ste vi v Ljubljan. Se rekel, sam v Ljubljan sem nimam pisarne, se bova tam nekje na kavici dobila. Se rekel, ok, se dobiva na kavici, mislim, prišla je, v smislu, da je star leta, tako lepo napravljena, dišala
In prva beseda, a se dava kar tikat. O, sem rekel, od ti do postelje ni daleč, gospa, ne bova se tikala, vikala se bova. Ne, in potem se pogovarjam, sem rekel, čem je pa problem, se pogovarjava. Sem rekel, gospa, vi nimate toliko telih problemov, zakaj ste vi mene poklicali? Kako naj rečem, sem rekel, bom jaz rekel, zaradi tistega, ki ste vi mene poklicali, to se ne bo išlo. Ni da se ne bova dol dala, ne? Tisto od mene ne bote dobili. Ne, on, ženska je mene poklicala, zato da se dama dol. Mislim, in jaz po naravi pogovarjanja vidim, da je ženska brez problemov. Deca se je naveličala, neke harmonije z lastnim očetom ni imela, sem rekel, tole jo vleče v neko promiskuitetno, zdaj išče alfa samce, s katerimi se bo dol dajala. In jaz sem bil eden od te trofejnih samcev, s katerim bi ona nekaj imela. Sem rekel, gospa, ne bo to šlo. Ne? In potem je bila vsa razočarana, sem rekel, ne, je rekla, imam premehne joške, ne, sem rekel, ne, jaz tega ne smem narediti, drugače ste pa dobra mrha. Malo sem hlinil, ne, ni bila tukaj dobra mrha, ampak ok. Sem mogel belo lažo uporabiti, da ne bi bila prizadeta, ne, ampak sem rekel, ne, ne morava mi dva tega narediti, jaz tega ne smem narediti. Ne? To je bila ena od anekdot. Mislim, anekdot je, par let nazaj sem imela audicijo za svoj igralko, razočarana gospodinja pri seksologu. Ne? Liza Kurz, potrebuješ. In scena na odru je tudi z dildoti. Dildo dva in tam enega mojega kolega, de pa ti to kup, tu sex shop, ne? Da mi jaz pršel tam, bo rekel, le, vode pa res pritegnem. In en študent gre, mi prinese dva dildota, tiste dva, ki imam jaz na odru, Kunta Kinte pa Max, ne? In potem jaz tam spravim embalažo pa odvržem tam v smeti. In v tej pisanji v Ljubljani jaz tudi terapiram. In tam v smeteh to pstim, terapijo sem potem po tej audiciji imel in prišla pa res ena, mislim, tako da sem vprašal, to, ki je bila dobra, joška je imela take, dekolte do popka, sem rekel, gospa, zakaj vi zmrtrijete s takimi joški, da bo men učka se izpahla, ne? Kamelo on bom ratu, ker ne vem, kam bi gledal. Ja, glih zato, da vas malo zmedem. Jaz tako uživam, če moški gledajo kaj v mene, sem rekel, lete, ne toliko pretiravati, ne? Ker ni tukaj naporno, vi dobro zgledate, jaz pa tudi nisem gej, ne? Pa tudi nisem 100 let star, pa tako naprej. No, in potem s to žensko terapiram in pogrema ven. In seveda, tam so pa čakali neki tečajniki za neke jezike, ki so v podobnih prostorih tam zraven, in ona pride s tistimi joški ven, malo sva zamujala, grem jaz lepo vljudno ven, nič hudega sluteč, in pol gre tečajniki noter in najde embalažo od dildota obeh in so mislili, da imam jaz orgije tam noter v tisti pisarni. In potem so se začeli pisno pritoževati pri tem lastniku pisarne, joj, nesporazum, to je pripomoček za gledališče, za naoder, jaz nimam tam orgi, jaz sem terapijo. Skratka, to je tudi anekdota, če bi ta, rekel, moj menedžer knjigo pisal v teh anekdotah, to bi bilo za celo knjigo. Ja, kako zanimiva, zares nora anekdota. Hvala, da si jo delil z nami. Koliko pa je bilo primerov vezanih na seksualnost? Pol, mislim pol. Pride men ženska, v Ljubljani tudi nekje, mobing. Jaz sem včasih veliko predaval o mobingu, tudi zakonodaja, ki se je spreminjala tudi zato, ker sem jaz ogromno tekstov napisal o mobingu in sem rekel, da je problem napadalec, ne, ne žrtev, da napadalec načeloma je sadist, da on rabi terapijo. Njega je treba sterapirati, da ne bo konstantno iskal te žrte. Včasih so si pa žrtvam tudi kompatibilni. Tudi Milivojevič je potem začel tako pisati leta 2007, 2008. Ne? In pride k meni ena ženska, šefica me mobingira. Pa moja prijateljica zelo dobra, bila že od srednje šole naprej. In potem tam poslušam, kaj dela, sem neko pismo, to pa res mobing, ne? Pa jaz njo vprašam, zakaj pa to dela, nimam pojma. Ok, ne, sem rekel, a ste imeli kazga skupnega tipa? Ja, v srednji šoli sem imela
Ne vem, kje je imela prvo, enega sem imela, obe dve istega, ampak to ni, nisem se takrat kregala zaradi tega. Sem rekel, 20 let nazaj je bilo to. Ja, 20 let nazaj. A sem rekel, to ni to. Sem rekel, dajte mi zdaj povedati. A ste vi imeli kakšne iste ljubimce? Pa se je ona že zaprla. A moram to povedati. Sem rekel, ja, lejte, vete, jaz sem poročena, ampak se je zgodilo in sem imela enega ljubimca, pa se ga pa naveličala, to je pa samska, pa sem ga prepustila. Ja, ne, prepustila. Sem rekel, ok. Pa tuhtam, pa rečem, aj predlago trojčka. Pa je ona kar gleda ratala. Pa je rekla, vi ste pa dobri. Sem rekel, itak, da sem. Je rekla, ja, predlaguje. Ne? Se pravi, tip ljubimec, ki je bil taj, najprej v dene, pa ga je prepustila prijateljici, ki je šefica. In potem ta tip predlaga trojčka. Ne? In ta je bila lepša kot šefica. Ne? In se je šefic zmešal. V trojčku tam se bo on zlepša ukvarjal, ona bo pa tam knof od gat odparla. Ne? In potem je bila tukaj jezna na to prijateljico, da so se kregale non stop. Se rekel, pismo rosno, kregate se ne kar tako, ampak zaradi tega, ker je ona ljubosumna, da se ta tip želi vas bolj kot njo, ne? Pa še trojčka si je predlagal. Ne? In se rekel, zdaj pa to ji pa servirite. Reče, le, jaz sem ti ga prepustila, jaz sem se ga neveličala, nobenega trojčka ne bom šla, ker njo je pa skrbel. Ne bi pa rada ljubimca zgubila. Ne? Se pravi, to je bilo, mislim, in to sem jaz pol ure naredil. Ona gre, dobri ste. Ali pa sem šel v eno firmo, direktor me pokliče, ker je bila zakonodaja že taka, da pač direktor mora mobing reševati in so se mi dve sodelavke, šefica, pa podrejena skregale in mobingirala je podrejena nadrejeno, kar ponovati obratno, nadrejeni podrejenega. In ona je pila tej nadrejeni kri, direktor od muke ni vedel, kaj bi. In pa pokliče enega kolega, ki je bil tudi moj kolega, in ta kolega je rekel, direktor, ti ba je vodeb dober. In on mene pokliče, se rekel, lejte, zdaj mi morate pa vse povedati, tele dve, kakaj pa so to, koliko so lepe, koliko so stare. Jaz gledam ena lepša kot druga. Ne? In sem rekel, zdaj pa še nekaj, en detalj mi manjka. A imate slučajno informacije, s katerim se te dve babe dol dajejo. Eni niste dece imajo. To si skozi zele hodijo. Ha, sem rekel, tle je jedro mobinga. Pismo, vi pa znate vprašati. Ne? Po pol ure se rekel, s katerimi tipi so, ja, kradejo si tipe in ona je mobingirala šefico, ker je tipa spelala. Obe pa samske, ločenke. Ne? In direktor je tam rekel, takoj ste najdli. Jaz sem rekel, seveda, če vem, za ko se gre. Ne? Cel svet se vrti okrog žensk, moški svet, ampak cel svet se vrti tudi okrog moških, ženski svet. In jaz znam to vprašati. In pa ta kolega mene pokliče, pa prav, veš, je ta direktor, ki zdaj ve, kaj mora narediti. Obedve bo soočil, ne, pa rekel, zdaj pa za teh kost postanega mesa, ne bomo mi dramo delali v firmi, pa se kregali, ker se vi ne znate z meni, s kjera so s kjerem dol dajala. In to je me direktor povedal, ampak mojemu kolegu je pa rekel, kje si pa tega najdu, v pol ure mi je najdu primer. Mislim, mi je rešil, mi je najdu jedrni dogodek in zdaj bom jaz tam te dve soočil in rekel, zdaj pa babe, umirte se. Ne? To je, se pravi, pridem tja, točno vem, da bo seksualnost. Ali pa ne vem, osebna svetovanja, moram seks preveriti. Ne? Kako tam laufa. Seksualno fantazijo. Tako da Freud ime uprav, ker je rekel, pismo vse o seksualnost. Oh, bogosti. Si še kaj delal po firmah? Kakšen mobbing, morda team building? Ja, seveda, mobing, sem šel v direktorju, ki je pa zdaj pa že pokoj, ne? Zdaj bi lahko celo imenoval, kjer je, ampak ne bom. Ne? V eni firmi me kliče direktor in rekel, sem slišal, da je zdober, ne? Se takoj tikala, ne? Ker ni bilo pač heteroseksualno, pa ker je bilo poslovno, sem se pač tikala. Rekel, da imam jaz problem, tlele, bo treba en team building narediti, to je ekipa čist skregala med sabo. Sem rekel, veš ko, malo bom potem mogel vedeti, kako je to libidinalno trenje noter, ne? Kjer se skjero dol daje pa te stvari. Sem rekel, imaš ti kako fukačico tudi noter v tem kolektivu?
In rekel, imaš, kurba imam. Se rekel, napaka, ne smeš tega dela. Je rekel, sej sem čistilka. Popovdne pucal, pridem na dore, zvečer malo pogledati v firma, pa se malo noto pisarni dol dajam. Tip se šel s čistilko dela, ampak dol dajar. To ni bil problem. Bili so drugi problemi. Sem rekel, lej, raj ne to delati, ampak ok, če je čistilka, ni toliko ključno, kot če bi bila neka šefica, poddirektorca, tajnica, to tega ne dela. Ne? Tip je bil čist raštelan, ker je imel raštelano primarno družino. Patološki narcis. Rekel, mene je mama objela, če sem kilo gob jurčkov nabral. Ne? In potem je tu hotel v vesolje priti. In njegov izdelek tudi pršel v NASA in ba je celo v raketo, pa tako naprej. Ne? Potem sem pa rekel, ok, jaz si lahko zharmoniziram pač kolektiv, ampak bom mogel vedeti, koliko kdo zasluži. Pa se postavili. Pa je pa on mogel po zakonu varovanje podatkov, pa tega podatka meni ni smel zaupati. Sem rekel, jaz ne morem pač delati, če ne vem, kdo koliko zasluži, ne, kjer je višji, kjer je nižji, kakšne plače imajo, jaz ne morem, ne znajdem se, jaz moram relevantne informacije imeti. Brez da bi vedel, koliko kdo zasluži, tega ne morem. In potem je pa stvar v vodo padla. To je bil pač en mobbing. Tudi sem si malo pogledal, kakšne stvari pač naj obudim v spominju, se šel iskati in se pač tega razpomnil. Zakodiram vse, šole ne vte. Se morda spomniš še kakšnega prav težkega primera iz tvojih psihoterapevtskih začetkov in mogoče še kakšnega iz časov COVID-a? Ja. Eden prvih študent je bil, 20 let, pridah meni tam nekje z vlakom, tam iz notranske nek. Mislim, jaz sem bil upostojen v vojsk, pa imam neke kolege, pa vem, kje je točno doma in jaz sem šel pol pred par leti pogledat, pa vprašati kolege, ki so ga poznali, kako je pa zdaj s tem tipom, ki je 2-7 pršel hmen. In jaz se tam pogovarjam, z vlakom je pršel, mislim, 3 ure, enkrat, dvakrat, trikrat, petkrat, ne vem, mama je pršla hmen, nekaj bo vse narobe z mamo. Jaz sem pa tistem času pa bral serijski morilec, normalen psihopat, psihopatološke matere. To je tista stvar, ki smo jo midva obdelvala. 2-7 je bilo to. Jaz tisto knjigo berem in ta tip je bil, rekel, kalibriran za serijskega morilca. Ne, mi se zdaj povedal, pač on je imel občutek, da vsi ga gledajo, pa vsi si nekaj o njem mislijo. Diagnoza je bila šizotipska motnja, ki gre včasih v šizofrenijo, ne? Danes ima šizofrenijo, je po 15 letih je invalidsko upokojen. Ne? Jaz pa tem se pogovarjam, mu razlagam stvari, ne? Miriše pač tist, kar mora pri meni narisati, z tistega, kar mi nariše, ocenim, kje ima nezavedno, kje ima travme, mi govori sanje, mi je posredoval risbice, ki jih je risal tam drugi, tretji, peti razred, ena od teh risbic je bila mamina glava nabita na kol. Pa nož v glavo, mam v glavo. Se, ko pa je to? Se mi, ko si ti kdaj kak požar potaknu? Nisem ga glih, ampak sem se pa skus igral z ognjem, ne, kar je stvar serijskih morilcev. O, sem se kar bal. Se mi, ko si ti kdaj kaj, kaj zga, psa maltretiral, pa mačko? Je rekel, ne, sem imel pa lupo, in sem pa pajke, pa kobilce žgal. Pa sem pa še na 3-4 kure utopil v tam neki vodi. Se pravi, on je kure utapljal v vodi v drugem razredu. O, jaz nekaj. In potem dobim mamo. Siko, mama, ko ste pa naredili? Ne? Ja, je rekla, sem se ločila, pa je bil poreden, pa sem ga mogla, ne? In tam je skozi, recimo, da je bil Jože, ne? Pa ni bil Jože. Jože, kje si? Jože, Jože, Jože. Ne, skozi imel ta glas in zdaj ima skozi glas v glav, mamin, ampak v simbolni obliki na drug način. Ne, in on men reče, tisti psihiatri me same s tableti šopajo, toliko ste vi naredili v 3 urah, trikrat po 3 ure. Ne.
Je rekel, to psihiatri v petih letih, od 15 do 20 leta, sem sam pri psihiatrih, noben mi sam tablete mi dajo. Vi ste mi pa razložili, jaz ne vem, zakaj to imam v glav. Ne, sej, je bil pa jezen na mamo, ker je vedel, da je zat mame tak. In pa sem preučeval, da že nekem seksualnem življenje je že vstopal. Ne. Sem rekel, kaj ga rajca? Je rekel, dal mi jo red, dal mi. Ne. In davo je tista žensko, ki je imel red. Pa red sem sadist. Jo, sem rekel, kaj mama vse naredila. Ne. Skratka, dobim težk primer, ga saniram, to so ene desetkrat se dobila, ampak jaz strukture njegove osebnosti, ki je bila diagnosticirana kot šizotipska motnja, jaz nisem mogel sanirati, ker motnje osebnosti ne moreš pozdraviti. Ne? On je bil še takrat tudi na tabletih in jaz sem mu z besedo stvari razložil, ene stvari je začel razumevati, se je boljš počutil. Ba je celo te neki glasovi so mu umikali oziroma občutki. Sva se pelala v avto, pa je rekel, jaz imam na primer občutek, ne, da v unem avtu, ki je šel nasproti, razmišljajo o meni. A se rekel, a se ne zdi malo nelogično, da to naredim. Je rekel, ja, nelogično je, sam občutek pa imam. Se rekel, občutek je lažen. Je rekel, vem, sam imam še kar ta občutek. Tako da sem vse razložil in zadeva se je začela bolj obnašati. Zdaj bil je tam daleč 100 km stran, nisi mogel več voziti, ne. In potem po 15 letih grem jaz dol, vprašam tiste, ki so ga poznali, invalidsko penzijo, šizofrenija, se pravi ne šizotipska motnja, eskalirala je šizotipska motnja, to so bizarna verjetja, v šizofrenijo, invalidsko penzijo. Skratka, to je bil eden mojih prvih primerov. Ne? In sem prav ravnal, prav sem, vse sem takoj, to bi mogli psihiatri, ne? To jaz delam. Ja, o serijskih morilcih sva že imela podcast, ne, tako da mogoče samo, da povem poslušalcem, ki si ga še niso ogledali, da ga lahko poiščete na Romanovem kanalu, je tudi zelo zanimivo vse predstavljeno. Zdaj pa mogoče še kakšen primer iz časov COVID-a, če se spomniš. Dej, teh primerov je tudi neki, sam bom rekel, ni problem COVID, pa kriza, pa karantena, problem je, in to sem, mislim, že prejšnji teden, kdaj sem to povedal, da se slabo grajene hiše sesuvajo v krizah. Zdaj imajo probleme tisti, ki so kot otroci nasrkali v primarnih družinah. In zdaj so mladci ali pa tudi starejši, oni se sesuvajo zaradi kaosa, ki ga imamo, zaradi COVID-a, zaradi ukrepov, napačna verjetja imajo, ne zaupajo stroki, ker ni bilo močnega očeta, da bi, recimo rekel takole, imajo kar nanašalne blodnje, kognitivno disonanco, ne, stropi so v čipi so not, ne, slabo grajene hiše se sesuvajo, če je kriza, slabo grajene duševnosti se sesuvajo, če je kriza. In zdaj imamo krizo in ven vseka patologija, ki je otrok dubil v primarni družini do 6-8 leta. Primerov zdaj, se mi zdi, da bomo 2 ure govorila o tem, če bom preveč zašel v detalje. Deva preskočiti, če imaš še kako vprašanje, deva naprej, okay. Ker vem, da je še kar nekaj. Se tvoje videnje kdaj razhaja z videnjem psihiatrov? Sprašujem pa zato, ker vem, da si alergičen na psihiatrijo in celo pišeš knjigo proti psihiatriji, ravno o tej tematiki si veliko povedal že v najnem prejšnjem podcastu. Pa seveda sem alergičen, pa glih zdaj bom en COVID primer. Eno študentko mi pripeljajo stara, ne vem koliko, tam nek tretji, četrti letnik faksa, shirana na 45 kil. In jo zaprejo kja v polje, ki je že bila v eni psihiatrični kliniki in jo tam našopajo s tableti. In potem kliče mene mamica, ja, pa to, pa on pa tret, se rekel, kva je zdaj, dejte jo raj ven, no, dejte, ne more zaradi anoreksije v bolnici. Tam jo pa šopajo s tableti, ne mes, da bi se z njo pogovarjali. Jaz znam to s hipnozo, jo nasitit, ne. Je bila v hipnozo in se bo najedla pod hipnozo, da bo narab transfuzije. Ne? In mi punco pripeljajo, so shirano. Ne? In potem jo z besedo naglikam, ampak jaz sem šel
Pa brat, te tablete, ki je dobila, jaz sem si dol, rekel, vse potegnil, vse tiste antipsihotike, stabilizatorje razpoloženja, tri tablete. Eden od tabletov je pa bil, je imel stranski učinek, hipomanija. To je pa hipertrofirano vzdušje, ne? Manija. Manija je zelo dobro razpoloženje, hipomanija je pa malo pod evforičnim razpoloženjem. In stranski učinek enih tablet je bil, da tisk to uživa, to dobi. In jaz pa se z mamico pogovarjam, sem rekel, dejte, zdaj jo imate doma, a ima kakaj lude ideje, a kaj, kako spi, kako je ekscitirana. Je rekla, govori, kot raztrgan dohtar, toliko še nikoli ni v življenju govorila, ko zdaj govori. A, sem rekel, to je stranski učinek, tablet. In pa še piše tam, če opazite enega od teh stranskih učinkov, takoj se obrnite na doktorja, na psihiatra in bo zamenil tablete. Jaz sem rekel, ne, bejš dol s tableti, bom jaz to z besedo naredil. In potem to vse s hipnozo delam in saniram. In saniram. In to je bil čas v COVID krize študentka. Tako da rekel, ali pa psihiatri, nisem, tam pa tam, kjer tako na tihem reč, vode mogoče bi tole, ne? Tudi kak psihijata to naredi. In sem dobil ene tri, ki so imeli obsesivno kompulzivno motnjo. In točno vem, kako te psihijatri se tega lotevajo, s tableti. Nem pa pridejo ljudje z obsesivno kompulzivno motnjo, ne? In mi pove, kakšno ima, ko ima te breku, misli vsiljivke, ki se mu ponavljajo, ne? In pod tip misli, ki mi on pove, grem jaz iskat tudi s hipnozo ali pa zgolj po spominu brskam. Ne? Kaj takega, kot je zdaj, ki imaš v glavo, se ti je zgodilo kot v otroštvu. Ne? In pol on najde, da je z dedkom sta gledala, oziroma dedek je gledal porniče, on pa tudi. In zdaj ima neke bizarne spolne fantazije take vrste, da ga je groza, ki mu vseljiva misel, grenot v glavo, seksualne narave in ga kapze dane, ko to v glavo dobi. In ne more ven z glave dati. Ne? Psihijatri mu dajo tablete, jaz sem šel pa v otroštvo iskati, kot se mu ta misel napaja in sem najdu jedrni dogodek, misel mu je zginila. Zdaj pa lahko diham. Ali pa, rekel, par let nazaj, ena na robu samomora, mislim, otroka imela, pa je bala se, da ga bo ubila, ne? In potem sem jaz rekel, imela pa braca, ne, če je imela kdaj idejo, da bi svojega braca ubila. Je rekla, ja, ker se je skozi jokal, ker mi je skozi nagajal, nisem se mogla braniti in potem sem ga, in potem je bil pa tih, sem ga zavrat držala in on je takrat bil tih in potem se tudi, ne, in ona je videla, da ga lahko ubije in je bilo groza kot deklico. Zdaj, ima pa rada imela braca, zdaj imela pa otroka, sina in se je bala, da bo sina ubila. In imela obsesivno kompulzivno motnjo, že roke umivala. In ta misel je preskočila, kompulzivna misel, obsesivna misel, na idejo, da bo svojega otroka ubila in je, ne vem, bila čisto bupana. In potem jaz to, pač, najdem ta dogodek in razložim, ona pride do uvida, do jedra in pa ona euforično mene kliče čez par dni, nimam več teh občutkov, zdaj pa nimam več ideje, da bom, ne vem, nekaj svojem otroku naredila. Jaz sem neko itak, ker sem midva razvozlala tisto jedro, za katerega imate ta občutek, ne, lažno občutek. Ja, psihijatri pa to tako ne delajo. Pa še zadnjič na tem medicinskem nekem kongresu to razlaga, in tega pri obsesivno kompulzivni motnji vodilni psihijater tega ni omenil. Jaz pa roko dvigujem, sem rekel, poslušajte, a vi ne iščete jedro te obsesivne misli, ki je toliko nadležna, da človek z njo ne more živeti. A vi ne iščete jedro? Ne. Mi damo tablete. Ah, sem rekel, definitivno v knjigo napisal. Ne? Tako da sej včasih psihijatri, ne? Pa ok, bom rekel psihijatri, pedopsihijatri, ne, se pa te lotijo otrok, s tableti, otrok s tableti, namesto, da bi primarno družino staršev red spravili, ne, ti sme pa glava peče, pedopsihijatrija, popolna konceptualna zabloda.
Gremo naprej. No, nadaljujva. A je v tvojih terapijah kaj epohalnega? Nam morda lahko zaupaš, seveda zakodirano, kakšen zanimiv segment iz kakšne tvoje terapije? Sej to vse zakodiram. Ne. Mogoče te primere podobne sem že kdaj povedal, pa sem jih na drug način zakodiral. Ampak jaz bistvo sporočam. Bistvo mora biti sporočeno in laični javnosti, pacijentom enim potencijalnim, pa tudi strokovni javnosti. Ne. Zdaj bom par primerov povedal, sem si jih zabeležil, ker sem vedel, da moš to sprašvala. Sem imel žensko, ki je hodila k meni na terapijo dolgo časa. Ne. In bila zelo sugestibilna. Ne, kar pomeni, da sem veliko lahko delal s hipnozo, iskal dogodke, razvozlal dogodek v otroštvu, se je psiha spremenila, simptom izginil. V enem trenutku ženska pride k meni, krvavo beločnico imela. Rekel, ko pa je bilo? Pa stara tam, neka bivša športnica, tam nek, še 40 ni imela. Ja je rekla, spoh ne vem, tu sem se zdi žokla. Meni se zdi, da se nisem nič. Če sem šla okulistu, pa je rekel, se bo minil. Ne? Nič ni vidnijo, ni pač ogrožen. Krvavo beločnico. Sem rekel, wow. Tale kri je pa prvem nadležna. Je rekla, pa še nekaj imam v zvezi s krvjo. Je rekla, pa že en mesec imam menstruacijo. Po, ne vem, ko sem šla ginekologu, je rekel, vi ste zdravi, sam tule, pa ne vem, za ko teče kri. Ne? In potem sem rekel, gospod, deva mi dva narediti diagnostiko pod globoko hipnozo. Vi bote sami sebi najdel razlog. Zakaj vi krvavite? Ne? In ginekološko, in beločnica. Ne? In jo damo globoko hipnozo, damo vprašanje, ne? Zakaj krvaviš, banalno pa skrajšano rečeno, zakaj krvavite, simbol česa je to, kaj je jedro vaše krvavitve. In ono, in zdaj se boste spomnili in boste znali ogromno o tem povedati. Ko jaz tleskam, se vi vsega spomnite, In celo pamet date v razlago, da bom jaz razumel. Jo zbudim, ona prav, wow. Vete, kaj mi zdaj pade na pamet? Sem rekel, aj da čujem, že pišem. Je rekla, veste, moj brat ima nekega krvnega raka, ko že imel. In mu bojo morali kri zamenjati, neki tazga. In jaz sem krvavim ginekološko in z beločiste kapilare so jih popokale, zato ker je imela čudno infantilno idejo, tako rekoč, debilno idejo, da bo ona njemu kri dala. Ne? Ona je ga to brata imela rada, da bi mu dala svojo kri. Ne? In ta nezavedni imperativ dati mu kri je ginekološki problem naredil, pa še z beločice je kri začela teči. In potem sem idla pač, ne, sanirala v smizu čakte malo, njega bojo že pozdravili, ne, svoje, s temi metodami, vi pa ne bote sebi težili svojemu telesu, zato da mu date kri, kako neumnost ste pa to skalkulirali. Jaz se to jaz nisem nič vedel, zdaj se mi zdi, da je v ozadju tega. Rekel, no, zdaj ste prišli do uvida in zdaj bo ginekologija normalno ratala, ne, se pravi, menstruacija se bo mirila, pa tole se vam bo saniralo. Plega šmenta, vse se je uredilo. Ker sva prišla do jedra. Ne? Ali pa bom povedal, sem imel še tudi eno športnico. Ona je bila fino pripravljena, ne? In enkrat je pa začel šipati v nogi. Mislim, se je bila že čez 30 let. Ne? Bolil jo je v nogi. Rekel, kako? Kako jaz pa trenirala? Normalno, kar začel me je boleti. Imel sem pa v psihični pripravi, v globoki hipnozi, pač, da ji usilim verjetje, pa vse tiska delam športnikom, ne, in potem sem spet to diagnostiko naslovil na njo vprašanje, zakaj ima to poškodbo, ne, da skrajšam, jo zbudim, ha, rekla, zdaj pa vem, zakaj imam poškodbo. Sem rekel, aj da čujem. Rekla, malo je seksualno. Ha, sem rekel, itak, ne. Rekla, jaz vse to še ne vete. Jaz sem enega ljubimca smela, ki je zdravnik. In sva se skregala in jaz bi strašansko rada, da obnovila to zvezo, tip je dober, ne vem, dober se dol dajeva in ga pogrešam. Pa sva se zanj skregala,
Se pravi, zdaj pa vi rabite, da vam nogo pozdrav preko vrste. Rekla ja. Ženska je izželela poškodbo za to, da je obnovila seksualno zvezo z zdravnikom, ki bo preko reda pozdravil nogo. Ja se rekel, pa ne rabite vi biti zdaj poškodovani, spotikati kariero, zato bi te nek fuk tam obnovite. Imate prav. In se je ta poškodba, ona je res imela natrgane mišice, ampak jih je tukaj noter spustila, ker je imela korist od poškodbe, v smislu obnovila je seksualno zvezo. In to zdaj razlagam zato, da bodo tisti videli, kako to psiha, tisti, ki bi radi vedeli, kako psiha deluje, da je telo vedno še psihično kontaminirano. Nikoli ni samo telo, vedno je še psiha zrak. Ok, razen, če si nogo zviješ, ker si v luknjo stopil, ne? Pa še to je čas, se ne zavedno sam sebi nogo zviješ za to, da. Ne? In tako naprej. Pa bom še eno stvar povedal, ker jaz bi red teorijo razložil. Sem imel tudi eno žensko, sem jo terapiral, ker je imela kupica enih spolnih zlorab. Sem jo tudi s hipnozo, sem jim pač ozavestil vse spolne zlorabe, da se je spolnila, zato da so se eni simptomi sanirali, da ni več toliko trpela. Če ne bi imela simptomov, ne bi drezal v spolno zlorabo. Ker je pa to, kar je imela motlo, sem pa drezal v spolno zlorabo. Ne? In saniral psiho, kukor tok. Ampak ta ženska je imela ene zelo bizarne spolne fantazije. Pa če smo tudi vedeti, kakšne so spolne fantazije, da jo znam profilirati. Sem rekel, gospa, tele fantazije vaše, pa niti ni pomembno, kakšne so. Tele fantazije vaše so tako bizarne, da me prav teoretsko zanima, odkje se vam napajajo. Sem rekel, a vi dovolite, da jaz malo tole pogledam. Ne? Pač za mojo dušo, za teorijo, torej za dušo, zato da bom teoretsko razumel, odkje imate vi to fantazijo, ker seksualna fantazija je ena najmočnejših diagnostičnih sredstev, da vem, kaj se dogaja po glavu, po nezavednem. Rekla, no pa dejte. Ne? In jo spravim spet v globoko hipnozo, zastavim pač to vprašanje, seksualna fantazija, ki jo imate, odkje se napaja? Kaj v vašem otroštvu, v vaši mladosti je povezano z aktualno spolno fantazijo? Spolna fantazija ima svoje jedro, kje je? Kaj je jedro te fantazije? Flegmatizirajte tisto, kar se boste spolnili, ampak ko se boste zbudili, boste vse razumeli, pa mi znali razložiti. Ne, zbudim. Aj, rekla, zdaj pa vem, odkje. In je imela spolno fantazijo, popolnoma identično, tako rekoč. Eni sceni, ki jo je doživela znotraj spolne zlorabe, ki ni bila boleča. Torej, bila je spolna zloraba, ki je bila za njo kot deklico, kot žrtev prijetna. Ne. In rekel, mimo grede, največji problem spolnih zlorab je v resnici uživanje žrtve. To je največji problem. Tudi posilstva je največji problem, če ženska v posilstvu na eni točki uživa. Zato mora na psihoterapijo. S tem ne more živeti. No in ona dojame svojo seksualno fantazijo v povezavi s spolno zlorabo. Rekla, wow, no, zdaj pa razumem, zakaj imam tole. Rekla, ok, super, hvala, da ste mi tole, zdaj pa več vem. Ne? Mislim, oziroma, vse, kar sem predvideval, vse je potrdilo. Super. Vse vidimo, ko boste spet, ne vem, 14 dni, en mesec, kater boste prišli. Ni bilo en mesec. Prišla je po enem tednu. Je rekla, dajte mi nazaj spolno fantazijo. Ona je zgubila spolno fantazijo, ki me mene teoretsko tako zanimala, ker si najdu jedro. Ne? Temeljna zakonitost psihoanalize kot terapevtske metode pa je, da če ti najdeš jedro, simptom izgine. Nje je pa fantazija kot simptom izginila. Zato, ker sem jaz prišel v jedro. Ker sem ga razgalil. Ona je ozavestila. Iz zavesti je pa potem fantazija pa zginila. Ženska pa prav, dajte mi jo nazaj, tam je najbolj rajcala. Sem se samo zadovoljevala, sem sam to dala noter, pa mi je takoj prišel. Zdaj pa sploh ne gre ta fantazija mi noter. Sem rekel, gospod, nisem jaz računal, da bo zginila. Sem rekel, sam, če pa tako razmišljam, je pa prav, da je zginila, ker ste prišli v jedro z uvidom. In Freud je
trdil že od vsega začetka. Če mi pridemo skozi terapijo v jedro, nezavedno jedro neke travme, nadležni simptom izgine. In to se je zgodil, ne da bi bil ta simptom nadležen, ampak uvid je razblinil seksualno fantazijo. Se neko, gospa, se bo kako novo dobili. To pa ni, to pa najmanjši problem. Ne? Tako da se bo potem stila, ampak če vam poveja teoretsko, kaj je zdaj to pomeni. Ne? Jaz upam, da sem to razložil. Odlično si razložil, kar se mene tiče. Pa bi lahko kar nadaljevala. Najhujše so travme iz naslova spolnih zlorab. Ali je veliko tega? Preveč. Mislim, prej sem namignil, da je največji problem uživanja žrtve. Ne? In meni ena ženska pride, ne, na pobudo kolegice in seveda jaz, ko profiliram človeka, moram žensko vprašati, zdaj, če imate vi probleme z možem, seksualnosti, moram jaz vedeti, da ste bili spolno zlorabljeni. Ne, ona tam že kar se zapirala, o tem pa naraj ne bi govorila. Jaz sem rekel, lejte, če ste k meni prišli, pa če imate problem z možem, ne, sem rekel, morate, mislim, tudi vaše fantazije bom rabo zvediti, ampak zato, ker meni to pomaga, da vas razume, ne zato, ker sem srčen. Rekel, v spolnih fantazijah sem pa gospodarica. Sam to z možem ne prakticiramo, ker mu ne paše. Se pravi, ona je rabila sužna, da ga tepe. Ker je bila tukaj jezna, pa kjer sem gotovil, da mogoče ne na očeta, mogoče tudi, ker jo ni zaščitil. Ona je bila spolno zlorabljena. Nekdo vas pa je stric. In potem jaz to menega strica si predstavljam, potem pa mi gre vprašam, kako pa je star bil. Ona je bila 5 let stara, stric je bil pa 15 let star. Pubertetnik se je učil na svoji sestrični, ali ko je že, čak in se ne vem, ko bi rekel. Ne? In potem pa jaz, ok, se dogaja, tega je kar veliko, potem pa jaz nič hudega sleteč, tako rečem, a bilo kaj lušim. Zakaj ste me to vprašali? Jaz sem rekel, zato, ker vem, ko moram vprašati. A, to nočem vedeti. Lušnje je bilo. Potem sem ga kar jaz že klical, da greva gor na Kozovc. Ne? In potem to punca je bila brez nadja. Zdaj tale se je tako zvrziral, da je tamali bilo to lušim, pa petih, desetih letih to sta prakticirala. In potem je nadja zapopadil, kaj se greta in sta končala, ampak ženska je tako jezo, dobila do pač moškega spola, da je tam ona rabla sužnja, da se je živla nad njim sadistično. Postaja gospodarica, ampak ok, lahko je, ne, sem ne je. Klasični seks pa ni pasal, ker tam je bila podrejena, to nje ni pasal, mož je bil normalen, ona je pa ni hotla seksa, ne, in se je zakon se suval. Ampak čem povedati, da ko jaz njo vprašam, če je bilo lušin, noče slišati, zakaj ste me to vprašali? Lušenje je bilo. Ne. Največji problem spolni zlorab, da fiziologija draženja genitalij je taka, da če nek prefinjeni pedofil draži genitalije punčka, je lušen. Celo orgazm lahko doživljajo. Da so men, vem, da je rekla, to me je tako polizu, ko men drug še. Ne. Pedofil punčka pri 5 letih. Ne. Problem je uživanje. Zato uživanje se potem režejo, ker si ne dopusti, da je uživala. In rabi kazen, ko se oreže, si olajša dušo. Ne. Rezati je v užitek, to je več kot orgazem, ko se režejo te, ki se čutijo krive. Skratka, spolnih zlorab je malo morje. Pride ena, mislim, zdaj pa nekaj vam povedala, ker moji prijatelji ste pomagali, se je rezala pa bruhala, jaz se ne režem, sam bruham. Ampak je povedala, da ste vi najdli spolno zlorabo. Rekla, jaz mislim, da bom ta sabo v grob nesla. Zdaj vam jaz povedala, stric me je spolno zlorabljal. Sam stric je bil pa kar odrasel, ta stric. Ne? In je ona meni to povedala. Sem rekel, lej, ti si bila žrtev. Mene je dal pravlični svet in tam sem se jaz počutila kot princeska. Ne, to mi je bilo luš in potem tist, ker sva šla, ni bilo nič nasilno. Mene je to fiziološko zgleda, da mi je pasal. Fiziološko je pasal. Tle not je pa brazgotino naredil.
Ne? In potem, ona, ko je meni to povedala, ko sem jaz razložil, da je fiziološki užitek del človekovega telesa, tako pač je, da ona ni kriva, ona ga ni ne zapeljevala, on je bil kreten oziroma pedofil. Ne? In ko je ona to vse slišala, ne, pride ona naslednjič k meni, a veste, zdaj pa že sem teden nič ne bruham. Ona je bruhala krivdo, ona je bruhala ven resnico. Ne? Vsako bruhanje ženske, ok, tudi moškega, ven dajanje, nečesa, kar je noter, kar ne spada v človeka. In potem bruha, bruha krivdo, bruha občutek, da je uživala v spolni zlorabi. Ne? Občutek, da ima nekaj, kar more povedati. In ko je meni to povedala, ne, si razbremenila dušo, je ona nehala bruhati. Ne? Je prišla pač neko vid, telo se je začelo drugače obnašati. Zapravo ni več bruhala. In potem bo moj cilj dosežen, čeprav ta ženska ne more biti psihično normalna, ker je spolna zloraba, je lahko enkratni, dvakratni dogodek, to se da fino sanirati, pri te pa to par let trajalo. To gre pa not v bios. Če pa nekaj ukorporirano v strukturo duševnosti, se pa to ne da sterapirati. Enkratni dogodki se dajo, dvakrat, trikrat, če pa obdobje 3 let, pa ima pa cel hard disk zasvinjan z virusi. To pa ne moreš sputati s psihoterapijo. Tako da, mislim, vse bom enkrat se pozanimal, kako s to žensko zdaj je, ker to je bilo 10 let nazaj, ker sem jaz se to šel. Ampak pravim, ogromno je spolnih zlorab, tudi takšnih, ne, ki ženska pride, sem bila spolno zlorabljena. Ko pa je bilo, igrali smo se zdravnike, pa smo si kazali lulike. Jaz sem rekel, to ni spolna zloraba. A ne? Sem rekel, ne. Jaz sem rekel, spolne zlorabe so čist druge. Sem rekel, kakšen je pa vaš sex life? Je normalen. A sem rekel, pa ni nobenih učinkov tega, kar vi pravite, da je spolna zloraba na vas. Ker spolne zlorabe kontaminirajo sex life. Tiste ženske, ki imajo probleme v seksualnosti, tistim je treba spolno zlorabo sanirati. Ne? Nekatere so bile pa spolno zlorabljene, ne? Formalno bi izgledal, ko pa je bilo tole spolna zloraba. Kak je pa sex life? Normalno. Delate to, on treče, tretaj, lušen, lušen, orgazm, vse, fafate ga radi, ja. Sem rekel, pa ta spolna zloraba ven ni nič naredila po glavu. Pa ste jo pa po cenu odnesli, ker ste kot deklica očitno sflegmatizirali zadeve, niste signal k srcu in vam ni to zasmetilo po strukturi duševnosti. Ne, rekel, oddahnite si, spolna zloraba formalno je bila, ampak stila na duševnosti vam pa ni felerja, virusa, ker ste normalni, pa si pa oddahnejo. Prej pa misla, sem spolno zlorabljena. Evo. A terapiraš tudi družine, starše in otroke? Je kdaj mogoče opaziti kakšno družinsko karmo, v smislu, da ima hči enako usodo kot mama in morda še kot babi? Pridejo, ja. Mislim, pride najprej hčerka, mislim, z Ljubljane, pa k meni pride, vse sem v času Ljubljane, ampak večina sem v Trbovljah. In potem meni to razlaga, ločite, on tret, četrt. In sem jaz razložil, ja, včasih se zgodi, pa če so otroc velik, ni konc sveta, ne. Mislim, če so otroc mehni, to je bolj zajeban. To, če je pa otrok, se, ne, 20 let star, pa ni to hudo. No, tako se je ločila, imela tako družino doma primarno, da je ločitev stvar, bi rekel, napačnega moškega si izbrala in se je ločila. Jaz sem rekel, zdaj tale otrok bo trpel. Pa šel otrok v srednjo šolo, same cvek. Ker ni mogel dojeti, da sta oče pa mami šla na razen, imel skozi to v glav. Same cveke. Ne? Pa ok, pa se je sin naglihal, pa se je ženska naglihala, ampak pa ženska prav, zelo pa mami prišla. Se rekel, ok, naj pride. In pride, no? Jaz pa že vedel celo zgodbo, kakšna je bila od mamice. Ne? In potem dobim mamico, se rekel, gospa, ko pa narobe? Je rekla, jaz ne morem preživeti, da je mojo hčerko, njen mož, pustil in jo prevaril in zdaj sta šla na razen. Jaz s tem ne morem živeti. Jaz, ko ga vidim na cest, jaz bi ga prebutala. Zabila z avto, ga povozila. Jaz sem rekel, veste, bilo je pa tako, da ta tip, ki je varil to njeno hčerko, tudi ni bil toliko kriv, ker ta ženska ni bila čisto normalna. Ne? In ni čudno, da jo je varil. Ne? Sama je bila kriva, da jo je varil. Tako rekoč, ne?
Sveko, ampak glede, vaša hčerka se čist snajdla, ne? Tu je zdaj cveti, ima neka jebača na nov, ker je rekla, to že, ampak jaz ne moj, jaz ko vidim tipa njega bivšega, mojega zeta, ne, jaz ga bi ubila. Sveko, sem to imate pa vi, pa problem z lastnim možem, očetom te vaše hčerke, ki vas je pustil, ki je bila ta mala še čist mehna. Je rekla, pa to mi je že hčerka rekla. Sem rekel, vse hčerka se je veliko od mene naučila. In sem rekel, zdaj, ampak ne sme vam, mislim, ni dosti, da vam hčerka pove. Ne? Hčerka vam je že prav povedala, ampak zdaj vam bom pa jaz povedal. In sem celo zgodbo povedal. Zakaj je ona alergična na svojega zeta, bivšega? Ne, alergična je samo zato, ker je kot mlada mamica bila alergična na, na svojega moža, ki je pustil ta malo pred dveh letih. In ni mogla možo odpustiti, da je to naredil, malo je sicer pozabila, ker, ker je pol noga moža dobila, pa tako naprej, pozabila tisto čustvovanje, pa se pa začela spomniti. Koliko je ona norela, besnela na svojega moža, ki jo je pustil, zdaj pa čist tist afekt pokasiril pa ta zet, bivši zet. In potem sem jaz pa to serviral, ne? In dobim povratno informacijo, Do zdaj pa ona pa ni tako patološko obsedena z jezo do tega bivšega zeta. Zatega, ker sem jaz kot avtoriteta serviral kakšno jedroma ne, in sem vse razložil, ker hčerka je premalj, v bistvu je pa hčerka povedala. Ne. Tako da se te ne, družinska karma, ne kako bi rekel, ne, tudi pridejo ženske k meni, ne vem, punca, neka absolventka, pa ima nekaj probleme, pa jaz rečem, punca, Jaz bi rekel, da je bila ti spolno zlorabljena. Jaz se nič ne spomnim. Sveko, veš, kaj mi povej? Spomniš pa se, če si ti pri prvem seksu razdevičenju čez kaj krvavela? Nič. A sveko, zdaj pa jaz ne vem, nisem ginekolog, nisem ženska, sem ženska pri enem prvem seksu pri razdevičenju krvavi. Jaz pa nisem. Sem rekel, to je pa čudno. In to sem že slišal. Ženska pri seksu ni krvavela. Sex life je bil normalen, tako da tudi s hipnozo nisem najdel spolne zlorabe. In potem jaz tuhtam, če mogoče kaj ne vem, kar ve ginekolog. In potem jaz mamico vprašam. Sem rekel, zdaj takole, gospa, vaša hčerka pri razdevičenju ni krvavela. Je rekla, jaz tudi ne. Sem rekel, ste bila vi tudi spolno zlorabljena. Ne, da bi vedela. Ne, tako da hčerke, pa mame, pa tudi babice, ne, to doživljajo ene in iste fore. In so delali raziskave, vse, cela generacija je bila depresivna. In potem genetiki, pa psihiatri, pa nevrologi, aha, genetska motnja. Ne, vse te generacije so bile spolno zlorabljene, zaradi tega imajo depresijo. Ne, ker ima gen pokvarjen. Ne, tako da ta generacija se... Rekel, se dedujo ene stvari, ker se vzorci družinski dedujejo, ne kar se gen deduje. Da nam predolgo. Imaš mogoče še kakšen zanimiv oziroma paradigmatski primer, skozi katerega bi poslušalci bolje razumeli delovanje človekovega duševnega aparata? Ja. Tale mi se mi zdi zelo pomemben primer, tudi enih 10 let nazaj. Pride ženska, stara 50 let, mož je umrl, vdova, bil je starejši 20 let. Sem rekel, kako pa to, da ste imeli toliko starejšega? Ja, mama se je ločila, pa smela tistih očimov, pa ne vem kaj, pa snara imela detka. Ne? In je potem imela tega starejšega in je pač umrl pri 70 letih, ona pa 50 let stara. Sem rekel, kaj pa je problem? Pač ne to, da sem vdova, ampak to, da se mu nisem upravičila, ker sem ga skozi varala. Sem rekel, lejte, jaz poznam zdaj sex life teh žensk, to se zgodi, rekel, veseli december, to pijančne, tiste zabave in to se zgodijo tudi varanja, da delal na mesto sindikalni izleti. Je rekla, sam jaz si ne moram odpustiti tega. Jaz, zdaj me to toliko žre, ker se mu ne moram upravičiti, ker ne moram, jaz ne moram s tem živeti. Grem na grob, se mu v tem upravičujem, on je mrtev, se ne moram upravič.
Sem rekel, pa pismo, življenje je kruto, lejte, s tem otroštvom je nemogoče, da bi vi normalni bili zvesti, mi, ker imate tako čudne oči, ima tri, fotr vas je zapustil, edin dedek je bil tako nek zanesljivi lik in ste imeli, ne, pa otroke, pa tako naprej. In sem rekel, dejte vi nem povedati to zgodbo z otroštva, po pa mi grede, a ste bili slučajno spolno zlorabljeni? Očim me je. Sem bila 10 let stara in jaz sem šla mamic povedati. Pa je rekla, ta mala, ti si zmišljuješ, ti ga zapeljuješ. Očim je punčko pred 10 leti spolno zlorabljal. Mama ni verjela. In ta spolno zapeljevanje pa zloraba je prišla do 13. leta, ko se ta mala hotla pa v spolni zlorabi orenk, bi rekel, genitalno napičt. Fehtala ga je, dejme zdaj pa orenk ne žgi, pred 13. letih. Se pravi, hčerka pri 13 letih je svojo mamo varala. Svojo mamo je varala z njenim možem, svojim očimom. Na očimovo pobudo 3 leta je pripravljala do tega. In potem, ki je varala pri 13 letih, je to počela do 16. leta, dokler ni dobila tega svojega moža, ki ga je dobila že pri 16 letih. Se pravi, sliko gospa, vam vest ne da miru, da vas vest peče ne zato, ker ste vi svojega moža varali, ampak zato, ker ste svojo mamo varali z njenim možem, svojim očimom. Ampak to niste bili vi krivi. Vi ste bili zmanipulirani. Očim je bil pedofil, vam je zagrnil življenje, vas je zmanipuliral. Tudi, če ste vi želeli poseksati, pa doživljali orgazm, ne, to niste bili vi krivi. Ona pa nabija kriv do sebe, da to počne svoji mami. In zaradi tistega občutka, da je to počela svoji mami, ona ne more preživeti, da je varala svojega moža. To še marsikera ženska dela, pa jo tudi malo ne peče krivda. Ne? Žele varajo može, ima takaj moralnega mačka, noč. On je tak kreten, tle se pa dobro posecam, doma mi pa vse laufa. Mož pa nič ne posumi. Pa ni frke. Nobena nima moralnega mačka, pa dela dramo. Zakaj že? Zato, ker se je to naredilo. Ne, njenem otroštvu. Ampak potem pa jaz si serviram uvid in pa čakam, ne, naslednjičko prideva, kako pa je zdaj še kar me gloda. Ja, seveda, trajal je od 10. do njenega 16. leta. To je zapacan hard disk cel, ne, to ni ena disketa virusa, ta mala. To je cel hard disk za svinjaj, ker je 6 let to trajal in moje serviran uvid, ne, ki jo bi mogel pozdraviti to, da ne bi imela več tega v glavi, ni zalegal. Ne, je simptom ustrajal. Ne vem, kako je zdaj, ne, to je bilo 10 let nazaj, ne moram zdaj gospod klicati, kako pa je zdaj, a je še kaj. Skratka, zdaj sem jaz to povedal, zato da bi ljudje razumeli, kako prvost, otroštvo, mladost vpliva na odraslost, na drugost. Vedno je v ozadju prvost, otroštvo, mladost, ne odraslost. Kako pa okay. Je športniki? Menda jih ne pripravljaš klasično po učbeniku. Psihično pripravljanje pri tebi bolj zgleda kot psihoterapija. To sem jaz hotel predavati psihoterapeutom. Ne? In mene, grdega račka, psihoanalize, ne? Še doktorata nimam, ker so mi ga zavrli, ne? Mene ne pstijo zraven. Pa jaz sem 10-krat več znanja, kako ima oni. Mene bi se mogli skozi učiti. Ne, sem šel na Roglo. In to moj sošolec, ko ve, koliko imam znanja. Ne? Ve, da sem bil jaz tam prvi študent, on je bil drugi, ne bom povedal kdo. On je tam glavni, ki bi me lahko sprejel, kjer bi jaz razložil, ne na Ilki, na Ilki Štuhec, ne, ne na Ilki, ampak tako paradigmatsko, gre sem imel veliko športnikov, še jih imam. In jaz razlagam, da se psihična priprava ne more delati, tako so se učili na psihologiji. Športni psiholog je bil moj mentor na prvem magisteriju, Ludvik Horvat, pa Max Tušek, ki ima sina Matej Tušek, ki je glavni športni psiholog. Dela po nekem principu, ki je veljal, še velja v psihologiji športa. Moja psihoanaliza, ne, ki pa čist radikalno spremeni pogled na psihošportnikov, tudi na psihično pripravo in na cel šport, psihoanalitično je šport videti drugačen. Jaz sem rekel, športnike je v resnici treba terapirati.
preveriti otroštvo, vpliv očeta, mame, kaj se mu po psihi dogaja, ker je Freud, in to v spisih o umetnosti, izoliral tri karaktere. Ne? Ve se, da je Freud rekel analni karakter, ne? Da ta je skopuh, trmast, varč, ne? Da je tam nekaj na samem, sadistično se nekaj izživlja, ne? Da je karakterno analni karakter, se tem reče. Obstaja, ok, oralni veseljak, nek sangvinik, bi rekel, nasmejanec, debelušen, ki je vse na dober, ta je oralni tip, oralni karakter, pa je pa falični karakter. To so pa tekmovalci, rojeni tekmovalci, da bi skozi tekmovali. In Freud je karakterno logiko speljal na te tri faze in hkrati skozi Shakespearea. Zato je analiza teh karakterov zapisana v teh spisih o umetnosti, knjigi, leta 2000 je pri nami šla. In tam noter so karakteri skozi Shakespearea predstavljeni in so zelo aplikabilni, ne? Da se jih uporabiti na razumevanje duševnosti športnikov. In imaš tam izbrance. Ko je tip imel tako kalvarijo v svojem otroštvu, da pri sebi skuje idejo, da njemu pripada zmaga v svetovnem pokalu. Čuti, da mu to pripada. In nezavedno on gre na zmago v svetovnem prvenstvu v pokalu, ker čuti, da mu to pripada. In Freud je tem karakteru rekel izbranec, izbrani karakter. Čutijo, da so izbrani, da rasturajo v poslu, pač karieri, tudi v teh libidinalnih scenah, tam nihče ne dobije ene lepotice, on ima občutek, kje se bom dubil. Ne? Ko čutiš, da si poklican, da zmagaš, kjerkoli. To so izbranci, oziroma izjeme, kot jim je rekel, izjeme. Jaz sem izjemen. Nezavedno moraš čutiti, da si izbran, da si izjemen. Greš na svetovno prvenstvo in zmagaš, ker čuti, da ti zmaga pripada, ker si tok trpel celo otroštvo. Freud je to razlagal. In te športniki pojma nimajo o tem. Ne? In se jaz to predavam, recimo smučarski zvezi predlansko leto dol v Portorožu, sem to razlagal. Ne? In potem se nekaj revni smučar čuti, vsi imate denar, jaz sem pa reven, kot crkvena miš, meni pripada zmaga. In Martin Čater prva tekma lanskega svetovnega pokala zmaga, ker on je najbolj reven smučar. Ne? Sam zdaj pa tam 30 ne pride. Zato, ker mu ne zna noben psiho poštimati. Ne? Recimo, propadli zaradi uspeha, zaradi sreče. Propadli zato, ker je doživel srečo. Zmagoslavje, užitek in se to enkrat naredi, propade. Karierno v športu. Tega je ogromno v športu. Propadli zaradi sreče, zaradi užitka, zaradi uspeha. Ne? Športniki, ki so propadli, ker so enkrat, dvakrat zmagali, to je pa ni bilo več, ker so psihično niso pobrali, dobili poškodbo, nič ni bilo z njih. Bil je pa zmagovalec svetovnega prvenstva pred 20 letih. Toga pa ni bilo nikjer več. Propadi zaradi uspeha. Drugi karakter. To je pa še tretji karakter. Storilec iz slabe vesti. Ne? Se pravi, se mu pa zgodi nek uspeh ali pa ima neko športno pot, se mu obeta neko zmagovanje in on ima pa nek greh ali pa misli, da ima greh ali pa starševsko kriv, da mu starši nekaj nabijajo in on kronično čuti, da je za nekaj kriv. Čuti. Kriv ni za nič, ampak občutek ima krivde in potem rabi slab rezultat za to, da se kaznuje. Ne? In Freud je tem rekel, storilci slabe vesti. Se pravi, imam slabo vest. Ko pa zdaj rabim, je slab športni rezultat. In sam sebe kaznuje slabim športnim rezultatom. Teh športnikov je malo morje. Recimo je bil en Thomas Morgenstern, eklatant primer smučarskega skakalca, ki je bil v svetovnem vrhu. Imel punco 10 let, sta imela otroka, dojenčka. Potem pa to ženo z dojenčkom pustil in šel zaradi transferja svojo fizioterapevtko v novo življenjsko skupnost, bivšo ženo, z otrokom, dojenčkom je pa pustil. Ne? Kaj se mu je zgodil? Je vsako tretjo tekmo je tok padel, da se je razbil. Se pravi, bil je kriv, ne? Zdaj pa rabim sam še slab rezultat. Kriv je bil, ker je naredil to kalvarijo v družini, zdaj pa rabil samo še samo kaznovanje. In se je razbil, zlomil se,
končal kariero pri 28 letih, ker je imel greh, ki ga je žrl in pa je samo kaznovanje, sam sebi naredil. Skratka, to so te tipi, drugače pa nezavednih procesov, torej konstruktov nezavednega dvoma v psihi športnikov ogromno. Ne, če si pri nam tenisač, točno veš, da ne boš prišel svetovni pokal. Ne, ker se fiksiraš na nekem stereotipnem verjetju, da ne vem, Slovenci nismo tenisači. Če pa ti smučar, pa veš, da boš prišel svetovni vrh. Če pa ti Hrvat, pa veš, da ne boš prišel svetovni vrh, razen če greš v Slovenijo živet, Janica Kostelič, Ivica Kostelič, ona dva sta bila v Celju, Slovenca, Slovenc govorila, sta šla svetovni pokal zmagala, ker sta mislila, da sta Slovenca, bila sta pa iz Zagreba. Skratka. Ja, ko sva že pri športnikih, si boš daj razvezal jezik okrog Ilke Štuhec? Ne bom. Ne. Ilki nočem govoriti, ker zadeva je to kompleksna. Jaz bi rabil sam tri glave, da bi se totalno vse šteko, kaj se vse dogaja, ne, ker z vsem psihoanalitičnim znanjem, ki sem šel v Ilko, rabil sem 4 leta, da sem se štuhtil. Ne, ne sam Ilko, še celo žlahto, mamo, sestro, celo ekipo. Ne. In pol sem jaz nekaj naredil in sem recimo rekel, Ilka, boš ti zmagal svetovni pokal. Ne, boš videla. Ne. Pa sva šla na razen, ne bom povedal, zakaj, ona pol zmaga. Čez 3 mesece zmaga. Prvo tekmo in pol zmagvala. 1 leto. Ne, jaz vem zakaj. In ko sem jaz hotel mami to razlagati, ni čist nič tekala. Tukaj kvantna psihoanaliza, da bi razumel, že sam sem rabil, da sem razumel Ilko. In ne moram o tem govoriti, ker etika psihoanalize kot psihoterapevtske metode tega ne dovoljuje. In Ilka si ne želi, da jaz to govorim, jaz pa tudi ne bom nič govoril o tem. Ne, tako da Ilka bo šla, tist, kar jaz vem o Ilki. Vse Ilka vseb ne ve toliko, kar jaz vem o njeni nezavedni pač. Ali pa mama, ne? Jaz sem hotel mam, ampak je pretežko, tako da boš, da neč ne govorim o tem. Lahko nakratko poveš, s kakšnimi vrstami psiholoških težav si se že srečal v svoji praksi. Domnevam, da se veliko srečuje z depresijo, anksioznostjo, tudi paničnimi napadi. Si, torej, kot si že povedal, si imel opravka tudi že z obsesivno-kompulzivno motnjo, schizofrenijo, mogoče si imel kakšno bolj eksotično fobijo in kako uspešno lahko pomagaš pri vsem tem? Zdaj, vse tist, kar ima psihijatri, po moje sem tudi jaz imel. Neke čist razcepljene osebnosti, ne, splitting, da bi rekel, da je bila multipla osebnost, to še nisem glih, ker te kar zaprejo, ker ne zaprte oddelke. Šizofrenike sem imel tako, nek, med kolegi sem jih malo tako, prav, da bi šizofrenik men pršel, ni bilo, ne. Razen postal je šizofrenik čez par let, ko sem že prej enega omenil, šizotipska motnja, zdaj pa šizofrenik. Ali pa, ne vem, se je našel po ustravo, pa v akutno fazo psihoze pršel, ne, tudi šizofrenija, ampak zaradi droge, ne, tako sem že imel. Je pa prišla kolegica pa je rekla, joj, moj oče skozi govori, da ga bojo ubil, da za njim hodijo s pištolo. Si, to je fotor, ja, niko je ništa. Ja vem, pa skozi ga preganjajo. Sem rekel, nič ga ne preganjajo, občutek ima tak, bežte na psihiatrijo, šizofrenijo ima. In pol pride, če si par tednov hmen, a veš, da je v polju, si imel prav, šizofrenijo ima. Mi smo mu pa verjeli, da je eden za njim hod, pa da ga bo ubil. Pa smo se vsi bali, v resnici imel pa občutek psihotični. Ne? Se pravi, šizofrenija je res huda bolezen in ni tam pogovor tisti, ki pomaga, največ, ampak so tableti tisti, antipsihotiki. Zdaj, obsesivno, kompulzivno motnje, to je od celega boga tega. Ne. Pridejo k men in zdaj jaz to mukotrpno se pogovarjam cele dneve, ampak zdaj, ok, to je pa treba plačati. Ne. Psihiatrimo da pa tablete, ne. Po tabletih je pa boljš. Ne, pa zbledijo neki, ne. Tudi panični napadi, tableta pa je boljš. Je pa kupica stranskih učinkov, jaz se pa pogovarjam in iščem in najdem. Včas simptom, če je panika recimo, ali pa tesnobnost. Iz enkratnih dogodkov, kot sem prej rekel, ali je celo obdobje. Sem imel enkrat eno panični napad, je imela, in pa jaz ugotovim, da ga ima vedno, kadar odhaja od doma. Ker je kot deklica, ko je odhajala od doma, vedno je jokala in to je celo otroštvo odhajala od doma in je nisem mogel tako sterapirati, da bi izgubila panične napade in je na tabletih.
Psihiatrinja je iste stvari govorila, samo naj dala tableto, jaz pa računal na uvid, ki bo blažil simptome. Se ta uvid ni tukaj suvereno zgodil, ker je bil cel hard disk zasvinjan s celim otroštvom. Ne? Ok, depresije je malo morje. Ne? Sam ljudje pridejo izgoreli, pa misli, da imajo depresijo, ali pa recimo, zgubi službo, sem v depresiji. Ne, niste v depresiji. Vsak normalen človek, če zgubi službo, je žalosten, ampak to ni depresija. Vi tega ne smete zdraviti s tableti. Vi morate zobe stisniti, zato ker čustovanje, ki ga imate vi, je normalno. Psihopat pa v vaši situaciji nima depresije, ampak to je psihopat, ker ste pa vi normalni, čutite eno žalost, pa jezo in pol na prvo žogo rečete, da sem v depresiji, ali pa celo zdravnik vam reče, če grete psihijatri, to je depresija, prosnite, da pa službo zgubili, ali pa, ne vem, ločitev se je zgodila, otrok ne vidite in ste žalostni upravičeno, ne vaša psiha normalno čustvuje, ampak to ni depresija, zobe je treba stisniti, ne pa se zagiftati s tableti. Tako da teh stvari, fobije, mislim, kačofobijo sem imel. Ne, to je ena pride k men in jaz si zrihtam kačo plastično in jo dam v predal. In potem rečem, ti, jaz sem eno plastično kačo tukaj. Jaz sem mislil, da bo skozi okno zbežalo. In potem sem jaz mogel pa lagati, sem rekel, hej, zabavam, sam preverjam, kako se bojiš ti plastične kače, ki sploh ni, to je kabel navaden. In rekel, tudi tega se bojim. In sem rekel, da lažem, da jo nimam. Sem jo pa imel noter. In potem sem s hipnozo naredila, toliko sem prišla do tega, da se je ona dotakla. Postopoma. In potem ona lahko hod ven, tudi po travi, prej pa tega ni mogla. Ne? Sva to naredila kačofobijo, ali pa tudi klaustrofobijo, ali pa ne vem kake bizarne, se boji kiruško zelene barve. Kiruško zelene barve. Zato, ker je celo otroštvo hodil v bolnico. Ne, bele halje sploh videti ne more. Še če gre k peku, da ima pek belo haljo, tako ki ima belo haljo zdravniki, ga trez začne. Ne. In to sem, pač, če gre zdravniku, pride te prvo hne na hipnozo, da ga skoliram. A pa eno, ok, tudi tuneli. Tuneli so tudi. In potem ena pride, ja, vete, pot v Maribor, ima kupico teh viaduktov pa tunelov, potem pa pridem jaz k njej. In jaz ugotovim, da se ona viaduktov boji. In jaz hipnozo pač nekaj naredim, viaduktov, sem rekel, to pa še nisem slišal. Neko hipnozo, iščem sicer po otroštvu jedro, ga nisem najdel, ne? Ampak to je bil enkratni terapevtski pristop. Jaz nisem tak čarovnik, da bom z enim pogovorom vse saniral. Ne? Ne da se, oziroma mi ne rata vedno. Ne? In pol mi ni ratal, ne? Ja, odenkrat mi ni ratal, ali pa panika zanič, eno, ja, težko gospa bom odenkrat, ne, jaz moram se, ne moram odenkrat, lahko da bom, lahko da ne bom, in nisem odenkrat, sam je sam enkrat prišla. Ne, tako da teh, ne, imam celega Boga, ali umetniki, jaz se pač rišem, ne, jaz sem v tem lokalnem relik klubu likovnikov, gledam, eno umetnost, sem rekel, wow, sem rekel, tole pa je umetnik. Ne? In pa pravijo, vete, to je pa narisil un, ki je v polju, je pa zaprt, ima šizofrenijo. A sem rekel, evo, to se mi pa poklaplja. Se pravi, celo patologijo je dal v umetnost. In jaz sem že imel enega, rekel, zelo močnega umetnika, na podlagi tega, kako sem jaz razumel umetnost, sem jaz njegovo seksualno frustracijo najdel. Sam, ker je bilo to zelo specifično, ne morem tega niti zakodirati, ker se bo točno vedel, kdo to je. In ne morem zdaj čisto v detalje tole razlagati. Ne. Tako da tega je ogromno, včasih se da, včasih se res ne da. Tokle se mi zdi, če imaš še kakšno vprašanje. Ja, mogoče še čisto zadnje vprašanje. Kako bi recimo odgovoril nekomu, ki noče sprejeti ali pa ne vem, si zatiska oči pred tem, da otroštvo močno in ključno vpliva na to, kako funkcioniramo v odraslosti ali pa mogoče tudi ne verjame, da nimamo neke svobodne volje in da pač naše ravnanje niso plod našega nezavednega? Zdaj, tako bi rekel, vulgarno rečeno, ta človek je butast. Ne?
Otroštvo je ključno za to, da mi razumemo, kaj se človeku v odraslosti dogaja. Se pravi, otrok je oče odraslega človeka. Je Freud rekel, ampak je citiral nekega Williama Wordsworta iz Anglije. Se pravi, vse, kar se človeku v otroštvu dogodi, ima svoje simbolno nasledstvo, tako kot si me citirala oziroma tisti, ki si prebrala v začetku, v odraslosti. To je temeljna zakonitost delovanja človekove duševnosti. Vse, kar doživimo kot otrok, se nam vrača v preobrnjeni simbolni obliki. Mi otroštvo tako rekoč podoživljamo. Spomnim se ene ženske, sem predal, jaz to tudi enih 15 let nazaj, razlagam, kako psiha deluje in po jaz namigem, pa rečem, ne, če so se vam starši ločili, kaj vem, tam ste bili vi 13 let stari, ne, boste vi uprizorili ločitev, ko bo vaš otrok 13 let star. Ne. Pa ne zato, ker je ta 13-ka pri otroku, ampak določeno obdobje v odraslosti, ko mine, se začnejo črpati in drugi dogodki, ki so ključni, da se potem pri 40-ih letih začne nekaj dogajati, pri 40-ih letih vam gre mož strašansko na živce. Zato, ker je oče pustil mamico in šel z drugo žensko. Vi ste bili pa stari 10, 12, 13 let. In imate otroka starega 10, 12, 13 let in vam gre mož toliko na živce, da najdete čisto vse, ampak samo zato, ker imate v nezavednem jezu do očeta, pa ločitev in potem jo v odraslosti samo podoživite na lastni koži, ker ste to ločitev že doživeli. Tist, ki tega ne ve, bi rekel, naj zaupa Freudu, ki je top 5 mislecev vseh časov, nezavedno obstaja, ker lahko je s hipnozo to eksperimentalno, pa upam, da bo enkrat to dokazala, nezavedno obstaja, ker ga jaz lahko s hipnozo dokažem. Svobodne volje ni, to dokažem s hipnozo. Vsak, ki gleda eksperiment s hipnozo, bo rekel na koncu, pa res, svobodne volje ni, vedno nas obvladuje nezavedno. Ne? Vse, kar mi smo, smo zato, ker je tako naše nezavedno. Zdaj pa, to lahko nekdo verjame, če pa tega ne verjame, če to ne verjame, pa bo rekel, ne, vulgarno rečeno, pa butast. Ne? Ne moram drugega reči. Amen. Dosti je. Ja, hvala, prišla sva tudi do konca današnjega pogovora. Če vam je bil video všeč, ga ne pozabite polajkati, da bova vedela, ali naj snemava še tretji del zgodbi z Romanove ordinacije, kaj ne? Jaz sem zares uživala, moram reči, v poslušanju in hvala, da si z nami delil svoje znanje, spomine, izkušnje, zgodbe, anekdote in prepričana sem, da ste v tem pogovoru našli marsikaj koristnega tudi zase. Ali pa za svoje bližnje. A če vas stara kakšna težava ali imate vprašanje, za katerega mislite, da bi Roman znal nam dobro odgovoriti, odgovoril vam bo v naslednjem videu, mu ga lahko zaupate. Izbira kanala je prepuščena vam, lahko mu napišete sporočilo na Facebooku, anonimno po mailu ali pa kar pod ta video. Če pa bi radi v novem letu naredili konkretno spremembo na sebi in lažje zadihali, se otresli neke svoje male, velike, kakršnekoli že težave, potem vam pa priporočam, da zavrtite kar Romanovo številko. Preverite, če ste naročeni na ta kanal in vklopite vsa obvestila, da boste obveščeni, ko uploadamo naslednji video, ki bo naslednji petek, govorila pa bova o fetiših in seksualnosti. Hvala, da ste bili z nama in želiva vam lep prehod v novo leto in srečno. Srečno.